Živimo življenje za druge in v bistvu pustimo, da naše življenje upravlja nekdo drug, torej sedimo na sovoznikovem sedežu našega življenja. Alenka Zakojič. Meni je bilo, kako ti lahko, ko nekoga spremeniš, tudi če še ne vem kako fit, še ne vem kako dobro zgleda, ne vidiš tiste sreče v njih, še vedno niso happy. Pa sem začela treningi, pa spremenila cel svoj look, ampak še vedno sem bila pa jaz vseb una punčka ujeta, ki ne paša nikamor. Neki rabe še, ni še to, ne zgledaš dobro, ni okej, okay, ne? Jaz tako imam v planu, da grem na ayahuasco. Meni še srce na polno nabija, že razmišljam, da bi to dala vse dola, tako Alenka. Ne moreš imeti kontrole nad vsem, na čemer nimaš vpliva. Spusti in zaupaj. Jaz sem bila paralizirana. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast, hvala ti, uživi v pogledu. Alenka, jaz sem mislil, da ti pišeš Limoni. Ja. Kako se pišeš? Zakojič. Alenka Zakojič. Ja. Jaz sem imel svojega oca Limonija, Roka. Ja, iz kje pa je bil? Domžale, tam je. Nekam po naravnosti? Slovenci, čisto. Ni bil Albanc. To je albanski plin. Ja. Ampak zate sem mislil, da si pošli Alenka Limoni, to sem mislil, da si tle. Tuk časa se že. Zdaj, ko sem videl, da sem mogel, da v potke smo tako moj meji, sem rekel, kdo je to? Kaj, kdo je to Zakojica, Alenka? Č, ja. Zakojica, Č. Č, ja, ta Limoni, to je nek nem, ki me spremlja že 15, ne, 20 let po moje. To še iz časov partije. Jaz sem jo fiks, tako, ker sem razmišljal, da verjetno zato, ker si blond. Ful je bila enih zgodbic. Kaj imaš kratko frizuro, tako da vem, mislim. Ne, a kaj, z Alenka Limona? Ne, ampak kako sem rekel, zakaj bi ona bila Limona? Ful je bila enih različnih test, tudi da trgovina Limonika je bila, več, kaj je bila neka performerija. Tako, no, ne, ampak ne, če bi z tem. Okay. Pa obdržiš to, veš, kaj se te prime, kaj te ljudje poznajo pod tem in ti je pač tako... Ja, čuden mi je bilo včasih, tako da ne vem, kdo poklical po imenu. Kdo je to? Sem na Lemo, Limona, Limon, pač vse možno. Na zadnje, kaj se te spomnim, si bila posebna trenerka. To se sem še vedno. Etiketa, ki bi ti jo takrat pač edino ne imala. Ampak ja, zdaj sem videl v tvojem social media profilu, sem od tega, kaj sem govorila, da je se veliko bolj holistično to vse razumel. Ja. S trenerstvom se ukvarjam že 18 let, če ne še se mogoče reči. Veš kaj, jaz se nikoli nisem ozirala na druge, kaj kdo dela, kako dela, nekaj v sistem pa to. Ja. Jaz sem šla pač svojo pot in po te poti ugotoviš, da če se ti ukvarja z ljudmi samo na tem, kako oni izgledajo, rezultati niso lih dolgotrajnejo. Ne? Sej, jaz pač sem delala dobre rezultate, še vedno jih da se, ne. Ampak delam preprečno ženska, ampak tukaj vidiš, da moraš delati malo več kot samo biti osebni trener. Moš biti res zelo dober terapeut, moš znati ljudi poslušati, jih krati slišati in dati pa še na svet, kaj dejansko koristen, ki nima samo veze s prehrano pa s treningja. In poprečno ženska, ki najde osebnega trenerja, ima več težav kot samo vizualna podoba. Ne? Tako da, ja, in pa sem se v bistvu lotila bolj na to smera, ne. Raziskovanje psihologije človeka. Zakaj si se začela toliko obračati v ta nek holističen pristop? Iz te sej variante, ne? Ja, jaz se kaj, zato, ker jaz sem še vedno v osnovi bila vedno človek, ki mi je mar za ljudi. Jaz se spomnim že, rečemo, srednja šola, osnovna šola že na primer. Meni je bilo vse, če so nekoga zajebavali, meni je bilo vse, če nekdo bil tako v ozadju, zato ker tudi jaz sem sama izhajala iz tega. Ne? Jaz sem se že tudi kot otrok postavila v neko vlogo žrtve, oziroma otrok. Jaz sem dobila očala za začetek osnovne šole. In to je kar hard. Včasem, to je dom sem odena, brata malih, neč več ne zajebavala za tega. Jaz sem pa takrat v bistvu se postavljal v to, da jaz, če imam počala, jaz ne pašem. Ne pašem v družbo, ne pašem v med ljudi. In jaz sem pol kasnej, ko se ti začneš oparjati sam sabo, biljom na sebi, ugotovila, da
Mene je meni zajmalo v vezi s temi očali. Jaz sem se postavila v vlogo, da jaz ne pašem nikam, da jaz nisem ok, takšna, kakšna sem. Ne? In sem šla pa v bistvu v srednjo šolo, se so odločila, da strano čala, jaz večem leče, jaz večem uno tretje. Ampak že kot otrok v osnovni šoli sem se v bistvu... Mene je zanimalo, enkrat sem videla, ne, gledala sem risanke, so bile neke reklame in vidiš... Folk full nice body, six-pack in vse in jaz tako, okay, jaz bi tudi, kako to možno, ne? Kako imajo oni tako, pa gledaš mami, ona ni taka, gledaš fotra, nekaj nija, ne? In pa veš, delajo vaj. In jaz sem med vajami delala neke trbušnake skozi, pa tako, ne, kaj bo to ratalo, ne? V bistvu ne, da bi bila obremenjena sama sabo, ampak mi je bilo zanimivo, kot ti lahko to človeka spremeniš, ne? In pol kasne, ko sem šla jaz pač v srednjo šolo, sem se odločila, valjda, da jaz ne moram imeti več teh očala, ne? To je katastrofa. Ne? Pa sem začela treningi, pa spremenila cel svoj look. In, ampak še vedno sem bila pa jaz vseb una punčka ujeta, ki ne paša nikamor. In ne glede na to, kaj sem jaz naredila svojega videza, kam sem jaz prišla, sem jaz sebe še vedno videla nekaj rabe, še ni še to, ni, ne zgledaš dobro, ni ok. Ne? In pa sem se jaz začela načeloma ukvarjati v bistvu s tem fitnessom, pa treningi, pol z drugimi. In meni je bilo, kako ti lahko, ko nekoga spremeniš, vidiš, koliko je človek srečen. Ampak takrat je bilo vse samo površinsko, vizualna podoba, samo spreminja človeka na vizualno. Ne? Ampak ko gotoviš, da tu če še ne vem kako fit, še ne vem kako dobro zgleda, ne vidiš tiste sreče v njih, še vedno niso happy. In ja, pa sem se začela v bistvu malo bolj poglabljati v to psihologijo človeka. Ne? Kako pa bi rekla, da je bilo to povezan z nekimi procesi, čez kjer si šla ti v tem obdobju? Jaz, definitivno ful. Ja. A mi lahko še ga mogoče? Ja, jaz sem v bistvu, če greva naprimer na partnerske odnose, ne? Jaz sem bila tako, pač sem bila v vezi, pa sem bila kakšno leto sama, pa pol spet, ampak tako čez čas ugotoviš, da v bistvu si skozi v nekem lupu, da si da dobiš nekak isti vzorc partnerja, kakršnega si že imel. Ne bom rekla, da so bili vsi neka kopija enega drugega, ampak tako, prta zadnjem sem zaključila se nekaj, zdaj pa dovolj, zdaj pa ni neki v redu, ne da je z njimi neki ni v redu, ampak z mano ni v redu. Ne? Se nekaj, zdaj pa jaz toliko časa ne bom šla v nobeno vezo, dokaj jaz sebe ne naštelam. Ne? Zato je, ker, zdaj, če grem, ne vem koliko nazaj, ne? Okay, ko sem, to je bilo 3 leta nazaj, rečmo, sem se jaz začela intenzivno ukvarjati sama sabo in tudi intenzivno z drugimi v sorazmerju, ne? V bistvu ne namenoma, ampak pač to pride vse skupaj. In ko sem jaz ugotovila, da pač nisem bila happy v odnosih, a ne? Da pa to niso bile v bistvu krivi moji partnerji, pa ok, pustimo imaš tudi kakšnega psihopata v vlogi, ampak da je bil problem v meni, ker sem si jaz najdla vzorc mojega očeta. In jaz sem takrat po univezi se nekla, ok, jaz moram res delati na sebe, ne? Kako? In veš, ko v določenem trenutku spoznaš določene ljudi z nekim namenom in ta namen je bil ta, da sem jaz enkrat naletela na enega fanta, čist random neki, ne vem, neki sva padla v debato, sva se ful povezala, super vse in bil je plan, da gremo mi že punce na Ibico. In nekaj sem idva menila v tem in on tako, res, kam pa, na sever ali na jug, pa jaz tako, na jug, a ne? Jaz tako, kaj, misliš na sever kot, ne vem, nekaj, tam imaš pa v bistvu dostih ceremonij, ayahuaske, magic mushrooms, torej psihadelike, a ne? Pa jaz tako, ne, gremo na jug, gremo žurat, a ne, valjda, ne? Jaz tako, mam pa v planu, da grem na ayahuasko. To je bilo kar tako, jaz, ko se nekaj spomnim, jaz tako, aha, jaz bi to šla, to je ba je ful dober, to ti je ful pomagal, a ne, jaz sem ful bila kontrol freak, perfekcionist. Uklopljen do fula, a ne. In klasično je to bremenjenje samega sebe, z vsemi stvarmi, misliš, da imaš kontrolo lahko nad vsem, enostavno je nimaš. In on mene vpraša, si ti že kdaj kaj tako probala, kaj jaz tako, ah, kje, človek, ne, jaz se ne bom napila, da ne bi videla, kaj delam, ne bom vzela droge, da ne bi videla, kaj delam, totalni kontrol freak.
In on tako, lej, mogoče pa to lih ni najboljša ideja za te, da greš takoj na kaj tazga, ker ayahuasca je res lahko harta, ne? Jaz tako, ja? Mogožno, ne? Pa misliš, pa kaj pa predlagaš? On tako, lej, jaz se ukvarjam s tem pa s tem, torej terapija s psihadeliki, dotično z gobam, lahko probaš to. Jaz tako, dejva se dobita, ne? In se jaz dobim s tem tipom, res nice guy, tako prav imaš feeling, jaz mu lahko zaupam cel svoj life. In v bistvu on je bil prva oseba moškega spola v mojem življenju, po katerem sem se jaz počutila varno. Bom povedala zgodbo, zakaj ne. Zakaj v bistvu se nikoli nisem. V glavnem, no in res ne, midva se zmenva, on tako lej, sam to je tako, ne, to ni zdaj, da ti kar vzameš pa to tako, ne, jaz tako seveda, da ne, ker jaz imam respekt do teh stvari. Maš en teden priprav. On men da list papirja, ki je gor pisal vse, pa dihalne vaje, pa meditacije, ki moraš delati, pa nobenih stresnih situacij, to je bilo zame kar izziv, pa nobenega kofeina še večji izziv, alkohol i tak to, pač whatever. V glavnem tako, ne, jaz tako resno se lotam tega proces, vse, tup, pride dana, ne, ki mi dva to speljeva in jaz še takrat rekla, jaz hočem imeti to doma, ne. Tako, ok, pri meni doma, jaz tako nikjer se ne počutim varno, kot pač pri sepa, ne. Gre to vse čez, z vsemi možnimi pripravami, z vsem, pa še tako, jaz tako, da ja, vmes, če bom en kaj beta, boš ti, ne vem, se me kaj dotaknu, me primer za roke, tako da jaz čutam, tako ne, ne, to, da se jaz dotaknem, to je zadnja faza, ne, bomo že, vse bo redo, jaz tako. Ok, gre ta sistem, preveza, slušalke, še musko tismo v času na monteru, kaj te pelja, ne? Verjete, ne veš, kako to gre. In jaz se to naštimam, lepo pokrijam. Jaz drugače spim na hrbto, ne? Tako sem pač kot mrtvak in meni je to ful udoben položaj. Ne? Tako se dam in se začnejo ne, dihalne vaje, vse neki valjda po Wim Hofu, ne tisto te pelje, tako, okay, cool, še to dihaš, dihaš in pokar zgubiš feeling za čas. Več ne veš, kje zdaj to, ali jaz še diham, ali kaj, in pol mi je bilo konc unga, unga hofa, ne, in pol začel ptički, pi, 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 neki ptički, jaz sem, ok, pa voda, pa to. In da veš, ti, ki mi žiš, je tema, ne, vidiš temo, črno je, in pol kar nekaj za začeli neke barve, jaz, what the fuck, kaj s temi barvami? In me začne utrit, polno, kaj se to dogaja zdaj z mano? In moja glava, fuck, on je meni rekel, da to traje 3 do 5 ur. In jaz zdaj, če dam prevezo dol, jem zadeta, ni šans, jaz ne moram biti zadeta dok časa, to ni cool. In pol se oni ptički začnejo malo zmanjšvati in začne neka muska in jaz odzdojavan, sem jaz čisto no tako. In pol se oglas nek ženski glas. Alenka, zaupej. Da pak, tako način jasno, tako je to, kdo je to, kdo se to zdaj oglaša, ni to v komadu, tako čutiš neko varnost poleg tega glasu in polno tako, ok, meni še srci na polno nabija, je že razmišljam, da bi to dala vse dolno, tako Alenka, ne moreš imeti kontrolen do sem, na čemer nimaš vpliva, spusti in zaupaj. Jaz tako, fak, dobim feeling, da se počutam varno, poleg te osebe oziroma tega glasu, ne. In jaz res tako, izdihnem in sam spelem. In to je bilo tako, ko se res počutaš safe. In sam spelješ in greš in so se začele zgodbe. In prva zgodba tako in your face, bivši, jaz vidim njega, jaz v jok. In ona men, ne da bi jaz... mi da se nehala, ker pač sem jaz prišla v neko fazo, ko sem jaz dojela, da jaz nisem happy. Ampak sem pač šla, ne. In, ampak moja skrb do njega je bila vedno tako, ja, a bo on v redu, ali ne bo uno tretje. Mama, vloga mame, čisti fail. In jaz valjda spet skrb do njega, ne. In ona tu meni, Alenka, on ni več tvoja skrb, on nikoli ni bil tvoja skrb. Spusti, on bo že zmogel, vse je v redu. In jaz res odjokam, 20 minut, ba je, a ne, me je se zdelo, da jokam sam minutko. In jaz odjokam in to je bil res un feeling, kada sem dejansko spustila to breme, ki sem ga jaz imela v sebi. S tem jokom, z vsem tem, dejansko imaš feeling, da odložiš bremena. In grem jaz dalje.
In to je tako po zgodbicah greš, ne? Se veš, tako imaš. En komad ti da eno zgodbico, drug, ampak ti not ne veš, da, je to, da so to komadi, da je to zgodbica, ampak sam pač greš iz ene na drugo. In tle je bilo res kot neko odlaganje bremen in moj kontrol. A ne? Jaz imam rada, da je vse cak, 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 po mojem nadzoru, vse tako v kontroli. In ona men non-stop govori, Alenka, Alenka, ti si legenda, ti si lepa, ti si to, ti si uno. Pa kaj ti men govoriš skozi Alenka, kaj the fuck, a ne? Jaz sem v meni že dojela, da je to v bistvu moja podzavest. Uh-huh. A ne? In ona, to je tvoje ime, spremi ga. A ne? To je pa, kar sva prej govorila, ne? Sem navajena, da me kličejo ljudje, limoni, karkoli, a ne? Spremi sebe. Jaz ko, fuck, ja, spremi sebe, a ne? To je... Nisi imela občutek, da se spremaš do te točke? Ne, valjda, da ne. Ker sem bila obrnjena z vsem, s celim svetom. Kako bom jaz izpadla? A bom jaz dovolj dobra? Jaz nisem bila nikoli dovolj dobra. A ne, to je bila travma še iz otroštva. Ker bom, mislim, to je bilo v bistvu nekaj, ki... Jaz sem skozi meditacije prišla toliko nazaj, da sem jaz videla, odkje je meni ta travma. Ne? V bistvu, da ti povem zdaj to do konca, da ne bom bluzila, ker moj problem je, da skačem iz ene zgodbe do drugo, pravma taja. Ne? No in jaz to... ona meni postavi neke stvari, tako ful je bilo videti, da je bilo vse lepo v kontroli, tako cute, ne? Vse je lepo, tako kam more biti, ona tako, kaj pa če mi dve zdaj to uničva, ne? Jaz tako ni mi to kula, ne? Da je vse nametana, ne? Tako, no daj, še enkrat te bojo, ne moreš imeti kontrolne stvari, nad katerimi nimaš vpliva, spusti. In ona meni to razmeče, jaz tako, oh my god, intense. In pa se kar zložil in je bilo tako, še boljš, kaj je bilo prej, un feeling ti je bilo tako, jaz sem pustila stvar, da se izide tako, kot se mora, in se je. A ne? V bistvu je na koncu še bolj izpadal, pa nisem imela nobene kontrole. V glavnem, to je bila ena stvar, kjer sem jaz takrat to svojo kontrolo dejansko spustila. Sicer se imaš ti še v mesu lajfu, ti še padajo ti izzivi, ki se jih moraš soočiti z njimi, pa spustiti a ne, to kontrolo, ampak takrat mi je bila ena ful taka lekcija, ki ti v bistvu, kada ti jo v dušo notar, ti jo, ne vem, ti jo zasidra. A ne, to lekcijo. Ni, a veš, kaj mi preberemo, slišimo podcaste, ne vem kaj še vse, ti to zoomom registriraš vse, a ne, pa ti misliš, da to vse veš, da si pameten, jaz to obvladam, jaz to obvladam, prebral sem, slišal sem to. Ne. Dokler ti nimaš to na lastni izkušnji, ne moreš vedeti. In ti lahko rečeš, razumem, ne moreš razumeti. Dokler ti ne izkusiš na lastni izkušnji, ne moreš razumeti. In jaz sem to videla noter na lastni izkušnji in sem pač razumela, to nimam kontrole. In en izmed največjih problemov v meni je bil tudi ta, da social media, ne. Valjda, ki imaš ti nek tak večji following, pa ljudje ti pišejo polno pa tretji in ti moš kar, imaš feeling, jaz moram odgovoriti, jaz moram takoj odgovoriti, skos moram biti vsem na voljo, a ne. In to te izčrpava, a ne. Vsem si na voljo, nisi na voljo seb. In meni se je to noter večkrat pojavilo, ne, slike, social media. In meni vsakič, ko sem videla te social media, meni začel srce utripati, pruno, tesnobno stanje, ni mi kul, ta social media mi gre na živce, ni mi dobro, a ne. In je bila fora, da to nisi ti, Alenka, to nisi ti, to je strictly business. In ne se čustveno vpletati v to, a ne. In to mi je parkrat mi je tako jasno dala vedeti, da sem jaz to začutila, da v bistvu to res nisem jaz, a ne. In v bistvu moj namen tega tripa je bil ta, da se spremem takšno, kakršna sem. In čez cel ta proces tega na začetku še ni bilo. In pol na koncu, ko sem že mislil, da je vse konc, a ne, pa veš, imaš un, ki te malo popusti, a ne, pa že misliš, ah, se je cool, a ne, mi kar naenkrat tako reče, in? Je to to, za čisto si prišla? Si zaključila, je, si happy s tem? Pa kaj veš, da nekaj ni še? Jaz tako ne nisem, a ne, ona tako naprit nazaj. In kaj mi je rekla prit nazaj, je bilo tako, vse je bilo balo. In jaz sem stala na vrhu nekih stopnic. In takrat sem jo prvič videla. Ne kot osebo, ampak kot bit. Nekaj, kar je obstajal v neki svileni obleki, nečem, kar je plapolal, neko lahkotno, kar začuteš mir ob tem. In sem se zavedala, zakaj sem prišla. Ne? In jo gledam oddelač in sem rekla, oprosti, ker te nisem imela dovolj rada, ker te nisem spoštovala in ker si nisem večkrat vzela čas zate. In ona tako, oprostim, ampak prid sam in me objam. In jaz nisem mogla narediti koraka. Jaz sem stala na vrhu unih stopnic, želiš si narediti ta korak, ampak ga ne moreš. In je rekla, no vidiš, to so pa te tvoje blokade, ki jih imaš čustvi, ker se ne upaš
spustiti, ne upaš zaupati, ne upaš iti v čustvo. In mi je rekla, samo spusti, spusti in zaupaj. In jaz tako prav izdihnem in sem sam poletela do nje in jo primam za roke in jaz tako prosti, a mi oprostiš? In ona tako, vala ti oprostim, legenda. Tako mi je skozi gorela, legenda. Sam prid me večkrat pogledat. Jaz tako obljubam bom. In to je bil tako tak trenutek sreče in hvaležnosti in ljubezni in miru, ki ga ne moreš pozabiti. In ga zasidraš tako globoko sebe, da si ga vedno želiš. Da si ga želiš to in krejvaš potem. Ne krejvaš več potem, da ti ustrezaš drugim, da pašeš nekam. Ampak krejvaš po ljubezni, krejvaš po miru, ampak do sebe. Niti več, kaj bodo drugi rekli, a mi bodo dali ljubezen, ali bo to obuno. Ampak una hvaležnost, da imaš samega sebe, da si zaupaš, da čutiš mir v sebi. In ko je bilo konc tega procesa, sem bila jaz tako tako pomerjena, še v lajfu ne. In se je muska zaključila, vse je bilo že konc in slišaš v zadju, ja, premaknite roko desno na prsni koš, na srce, ono tretje, se nisem mogla premakniti. Jaz sem bila paralizirana, ker sem čutila tak mir, da mi je bilo okej v tem stanju. In pol sem jaz dojela, da je v bistvu men ta tip tako premakne roko sem, jaz tako, aha, to je ona zdaj zadnja faza, ki je on rekel, da se on mene dotakne. To pomeni, da sem jaz zdaj že presegla uno, a veš, uno, vse une sem že skoristila, zdaj nekaj ni okej. Okay. Ampak je bilo tako vsen, okej, okay, jaz imam mir. In pol onda men prevezo dol, je rekel, ti nisi migala s trepalencem niti mal, da mi slušalke dol, nič. Je rekel, ti si bila paralizirana v svojem zenu, v svojem miru in jaz, če bi te tle pustil, tako te jutro tako najdu. Tako, top, zakaj mi nisi, ker mi je bilo top. In pa me je za nogo, me je zgodil, jaz tako ustanem gor in sem sam začela govoriti. On je sedel in je tako poslušal in rekel, oh my god, ki razgodba, tako. In pa sem usila se sam za kom, zapisala vse in sem nekaj, jaz hočem to imeti, jaz hočem to to med za spomin, itak si nisem niti enkrat prebrala za te, ker sem si vse zapomnila. Ja. Ker gre tok deep, da pač si zapomneš. A ne? In jaz sem takrat en mesec potem, je to še tok intens, da ti ful čutiš ljudi. Čutiš njihovo energijo, njih, sebe, želiš si mir, želiš si ljubezen, ampak ne drugih, sebe, hočeš sebe, ful v polnosti. In največ je to, da ta integracija po vsem tema, ne. Meni je v bistvu prvo pomagal ta pogovor z njema, ne, na koncu, da ti v bistvu prizemljiš vse, kar si videl, ne. In potem za tem je pa, ja, kako boš ti to v življenju upeljavo, ne. Se hitro lahko zgubiš, ti imaš izkušnjo in če greš ti v življenje, če nimaš neke integracije, če nimaš nekoga, s katerim se pogovoriš, lahko si fakt, ja. Ne. In ljudje skačajo iz ene terapije s psihadeliki na drugo izkušnjo in tretjo in in sploh in dobivajo toliko enih informacij in ne vejo, kaj z njimi. A ne, ti rabiš nekoga, ki te prizemljuje. Sej zdaj imamo že terapevte, ki delajo s tem, pa gre folk sam po izkušnjo, sam ne hodet sam po izkušnjo. To je tako, ti rabiš imeti ob sebi nekoga, ki se počutiš varnega. A ne? Folk pa to abjuza. In ker ljudje abjuzajo, psihadelike so lahko pri nas, mislim, so na zelo slabem glasu, a ne? Če pa ti greš v izkušnjo z nekom, ki mu zaupaš, ki se počutiš varnega, ki imaš integracijo poleg tega na koncu, da imaš se pogovoriti s nekom, ja, pak, to je pač, to ljudje rabimo, ampak kakor kdo začuti definitivno, ne? Ampak ja, rabimo pogovor, rabimo iti v sebe. Kaj se je pri tebi spremenil po tej izkušnji iz tvojega odnosa do sebe, ker si zelo veliko o tem govorila, pa bi rad mogoče to zdaj malo vam potegnil iz te tvoje zgodbe, pa rekel, ok, tako je bilo prej, tako je zdaj. A veš, kaj največ, kot opazam? Kaj mi kaj pade, ne? Tako po tleh, ali pa kjer, uno, sem bila včasih, kako si nesposobna, veš, uno, tako pizdiš nase, a ne? Zdaj pa uno, tako se naržim, jaz tako, fuck that shit, a ne? Ok, cool je. In ta, na ta način, to sem najprej opazila, to je bilo uno, tako. Druga stvar je ta, da ne obremenjujem se več, kaj bodo drugi rekli. In zdaj, ko sem v bistvu dejansko ful bolj v sebi, ful bolj iskrena do sebe,
dajem to tudi ven in to ljudje čutijo. In ko greš po to izkušnjo, ena izkušnja ni nič. Jaz sem se začela pol intenzivno ukvarjati z meditacijam, ker edina meditacija je bila tista, kjer me je lahko pripeljala v ta mir. In zadnje 3 leta jaz to zelo intenzivno delam in ni se končal pač izkušnji s psihadelikom, ampak se nadaljuje in vsakič spoznavam bolj sebe in naprimer jaz na psihadelikih nisem imela izkušnje oziroma niti enega pogleda v svojo družino, starši. A ne? Jaz sem mislila, da moje otroštvo je bilo super, a ne? Nič mi ni manjkalo, vse je bilo ok, kike fali. Pa greš pa ti deep, a ne? Greš pa z meditacijo. To sem pa delala z eno drugo. V bistvu jaz imam kar dva mentorja. A ne? Eden je Matej Turk, a ne? Ena je pa Jaša Bombač. In ona dva delata vsak na različen način. A ne? In Jaša, z Jašo sem delala, oziroma še vedno delam, meditacije, oziroma pač mi dve mava nek special thing, ne da se sploh upisati, ne govorim tega ljudem, ker ne razumejo in človek ne more razumeti nekaj, kar ne izkusa, ne, to, kot sem že rekla. Ampak ja, jaz sem šla s temi meditacijami toliko nazaj, da sem jaz videla v bistvu, ki imam jaz največji problem, moj oče, ne. On je bil bolan, odkar sem se jaz rodila. Je bil epileptik, on je meni v bistvu dobre pol leta nazaj umrl, oziroma skoraj eno leto že nazaj pač umrl. Žalje. Hvala. Ja. In ja, bil je bolan, odkar sem se jaz rodila. In jaz sem odraščala s tema, ne. In jaz sem šla v meditaciji tok nazaj, da sem bez dojenček. In jaz sem sebe videla kot dojenček. V bistvu sem bila dojenček. In videla sem jaz njega zraven sebe in čutila njegovo bolečino in njegovo žalost. Njegova žalost je bila pa ta, da je on imel občutek, da ni dovolj dober. Hmm. Da ni dovolj dober oče, da on meni ne more dati varnosti. On mene ni parjel roke, ker se me ni upal, ker je bil epileptik. Mm. In jaz sem sebe videla, ker jaz ležim v postelci in jokam in on je bil zraven mene in čutim njegovo žalost in bolečino in me ni upal parjet v roke. Mm. In sem jaz pa mami vprašala, sem rekla, mami, a je to bilo res to, kar sem jaz? Ona tako, ja. Rekla, kako ti to lahko veš, s tako model? Šla sem tok nazaj, da sem to videla. Ne? Rekla, ja, veš, kakrat se ti jokala v postelci, pa je on stal zraven, čist fraperen, ker ni vedel, kaj ne naredi in me klico in me čaku, da jaz pridem in je rekel, lej, ne upam se jo pa red, da ne bom kaj naredil. In ti odraščaš z očetom, ki ti ne daje varnosti, občutka varnosti. In tvoja prva moška figura je ta moškega, je oče, a ne? In on bi ti mogel, naj bi ti dal, a ne, občutek varnosti. In jaz tega nisem imela. In edini način, ki se je on lahko do mene približal, je bil skozi igro. On je bil pa gamer. In ona se skupaj igrala igrce. In on, jaz v bistvu v meditacijah starejša, ko sem bila, bolj sem ga gledala nadol. Ko sem bila še dojenček, sem ga gledala gor. O, on je moj oče. In starejša, ko sem postajala, bolj sem ga gledala nadol. Na koncu je bil on že čist mečken. In to je bil v bistvu, kako sem se jaz počutila zraven njega. Veliko, on je bil mali. Ne mislim, da bi bilo lih obratno. Ne? Mm. In to je vzorc, ki ga je on meni dal. Moški, ki je bil bolj kaj ne v ženske energiji, ker je bil šibek. On je bil zame šibek in moški je bil zame v osnovi šibek. Sicer ne vsi, ampak jaz sem si tako figuro človeka najdla, ker je to bilo men, to je bil men dom. A ne? In ti si najdeš vzorc partnerja, ki naj bi bil kot tvoj starš. To, kar si dobil od starša, to sem večkrat slišal. Ja, in to je res. Jaz se tega nisem zavedala. In jaz sem, ne da so bili zdaj vsi isti, sploh ne, ampak nekdo je nekaj imel. A je bil šibek kot, šibek na način... psihološko. Tako. In jaz sem bila, tako. In jaz sem bila nek rešitelj, jaz bom te pomagala, jaz bom uno tretja, ne. In najdeš si to, ker ti je to domače, ne. In to je tvoj dom in potem v tem domu, ko bivaš, ugotoviš, da ti ni več okej, okay, da to ti ni okej, okay, da to ni tvoj dom, ampak ti predstavlja breme. In potem zaključiš to vezo in greš spet naprej in si sam in si rečeš, ne, zdaj bom jaz, ne, bom nekaj naredila na sebi. Aha, fakt, nisi šla dosti narediti na sebi, ker ne veš, kje se lotiti, enostavno ne veš. In spet isti vzorc, isti, a ne. In zato sem jaz rekla, ja, zaključam, tok časa bom delala na sebi, dokaj s tebe ne naštelam. In to je bila ena travma, pač moj oče, a ne. In jaz sem tudi v teh meditacijah njega
tok začutila, tok videla, da sem jaz njemu lahko oprostila. Hmm. Ker, naprimer, on, ki je umrl, jaz nisem jokala. Enostavno pač nisem. Ni mi bilo, pač, ok, bil je bolan non-stop, a ne? To vedeli smo, da enkrat bo to, a ne? Meni je bilo hudo za mami. Mama je bila pa drug problem, a ne? Ona je bila pa, ona je bila pa vedno ok. Jaz kot otrok sem jaz čutila njeno bolečino, njeno žalost, in sem jaz to njeno žalost prevzela nase. In sem živela s tem, v bistvu, jaz sem bila vedno ok. Mene, ko so frendi vprašali, kako si jaz sem cool. In vedno bila, ah, se Lemon je ok, ona bo vse zrihtala, ona bo vse to. Vedno sem bila ok, ker jaz sem probleme reševala pri seb, sama sabo, a se jih pa zadržala. Ker jaz sem to dobila od mami. A ne? In moja mami je bila vedno ok. Čeprav je bila žalostna, je bila v bolečini, ker je pač, ona je bila... Ona je mogla skrbeti za njega in za me. A ne? Mm-hmm. In zato sem šla v bistvu po 18 letih od doma, ker se nisem čutila varno. Jaz sem premislila, jaz grem za te, ker itak vem, da če bom edinka sem, naprimer, a ne? Če bom ostala doma in mene ne bo nič, a ne? Jaz hočem iti sama v svet, da se naučim odgovornosti, grem delat, tako sem šla takoj delat, faks vse. Ampak ni bil to problema, ne, da se ti naučiš nek odgovornosti. Problem je bil ta, ker se jaz doma nisem počutila varno. Kar je ok, super, da sem šla prej v doma, ne, sem se naučila neke odgovornosti, ampak še vedno ni to to. Ne. In pa sem v bistvu, ja, ko začutiš to bolečino mame, jo razumeš. Ne, in sem se pač pogovorila z njo, da jaz zdaj njej pač povem to. Ne, in ona tako, da ja, da pač se je navadila držati stvari zase, ker ni hotela prenesti name. Mm. Jaz ko, ja, ti veš, da sem jaz čutila to tvojo bolečino. In ko sva to z Jašo predelvale, je rekla, ti si že tako ful čuteš druge ljudi, čuteš energije drugih ljudi. In prvo, ko sva imeli mi dve terapijo, sem jaz mogla gledati stran, ne v njo. Ker je rekla, ti mene toliko čuteš, da ne znaš, da greš ven iz sebe, ne čutiš sebe. Ti se moraš naučiti zdaj preklapljati, čutiti druge, čutiti sebe. A ne? In jaz, ko sem toliko čutila druge in delo z ljudmi... Kaj sem... to v smislu empatije? Energije. Energije. Čutiš slabo, dobro, vse. Ful to čutim pri ljudeh. A ne? Na kakšen način, da mi malo opiš, da si bolj predstavljal. Se lahko čez mene opišeš. Na kakšen način čutiš mojo energijo? Ti si tako, nisi čist sproščen. Čutim še neko... kada te, ne vem, občutek, ko da nisi dovolj s tem, kar si. Da še rabeš mogoče kot se dokazati neki. Uh-huh. A ne? Tako, nisi čisto, jaz sem v redu tak, jaz sem cool. Ampak there's something to do. Tako, neki, kada te, ja. Mm. Lada, se motam. Ne, sam zanimalo me, na kakšen način. Tako, jaz se tudi za to strankam, preden začnem delati z njimi, dobim. Ja. To je obvezan posvet. A to zdaj delaš, recimo? To vedno delam, od nekdaj. To, kar si zdaj... Z ljudmi? Ja. Ne. Strankam je pa tako, na prvem posvetu, ko se dobimo, jaz začutim ob človeku, kaj njih matra. Ne bo mi nobene rekel, ej, jaz sem pa tukaj, jaz bi pa rada trenirala za to, ker sem pa ne samo zavestna zaradi tega pa tega. A ne, oni bi sam jaz bi rada shujšala. A ne? Mm. Jaz začutam nekaj pri njej, kaj mogoče jo matra in pol odprem neko zgodbo in povem to zgodbo. In ta oseba se najde v tej zgodbi in se zjoče. Mm-hmm. In takrat, ko se nekdo zjoče ob tep, se čuti varnega poleg tebe. A ne? In dam človeku ta prostor, da si safe, da si varen in mi lahko zaupaš. In ko s tem, ko se zjokajo, ko mi povejo, kaj je v bistvu res problem, ne, se jaz rečem, ok, jaz bom delala na tem, ti boš trenirala, ti boš jedla, kakor pač lahko, a ne. Nekdo, ki je ful v travmi, mu ne bom delala problema še s prehrano, a ne, daj mu mi počas, a ne. In pa ga tako malo mes in... Kaj boš delala za vikend? Ja, nič, čuvam, naprimer, evo en primer, čuvam ta male od sestre ali od brata neki. Jaz skočak, kako čuvaš, če cel teden delaš v vrtcu, zdaj boš pa še čuvala otroke. Ja, pa se veš, kako je to, pa ne morem jaz tako, deva se naučiti reči nekdaj, a ne, pa sebe postaviti na prvo mesto. In pa imaš tako vsakič, ko dela z njimi, pa malo odpiraš kakšne stvari, pa kaj tako.
In pa tako, a viš, da sem rekla ne, a viš, da sem imela cel vikend frej, o, super, ko pa kaj fantje, ja, pa se jaz pa nja, in pa gremo spet to, ne? In je ful dober, ker ratujejo samozavestne, ker se naučijo reči ne, ker se začnejo malo drugač gledati, ker ratujejo samozavestnejše, ampak s tem, ko jim skor da ne pere možgane. Hmm. Ampak ne, da jim tako, ampak ne vem, kako s tem, ok, začni meditirati, to jih pušam, ne? Začnejo si večkrat vzeti čas zase, pejdi v naravo, pejdi na sprehod, bod sama svojimi mislimi, pol jih učim tega, ne vem, igranje vloga, ne, mi igramo vlogo na tem svetu, ampak moraš vedeti, tudi drugi ljudje igrajo vloge, ne, in ne vem, zdaj so bili prazniki, gremo k tašči, gremo uno, joj, ko je tašča dosadna, ne moram sploh z njo sedeti, skozi neki hoče komandirati moje otroke, jaz ko, ok, ti moraš razumeti, da tvoja tašča v osnovi je kot ti. Torej, tvoja osnova je mir in ljubezen. In vse ostalo, kar ona veče ven, in vse ostalo, kar ti v njej prepoznavaš, tvoj ego prepoznava njen ego. Zdaj pa daj ti njenmu ego ime. In vsakeč, ko bo tvoja tašča sitna, si ti rečeš v glavi, njena jožica je zdaj vam prišla. Jo, ja se razumem, se to je njena jožica, nač hudga, malo se, pa se ji smeja, ne? Ampak ne se ji smeja tu fatvo, ampak pač ono, tako razumeš jo. In res, ko dajo imena tem ego, a ne, stvari ful dobro sfunkcionirajo. Dejansko so pršali iz teh družinskih obiskov ful bolj sproščene, ni bilo une tenzije. Ti, ja veš, da je res njena micka ven udarjala, pa sem si prav rekla, mater je smešana, je prav res, koliko je ona res je normalno, pač ja, ona je imela travmo, zdaj ima travmo, prenaša na svojega sina, pa pozdaj hoče še name, ampak ja, zdaj jo razumemo, ne? In ko večkrat to prakticirajo, je ful lažje. In tudi mi, naš ego, ne? Je dobro, da ima ime. Zato, ker bolj, ki ga ti spoznavaš, rečemo, spoznavaš ga s tem, ko delaš na sebi, prepoznavaš ti svoje travme, vzorce, ki jih imaš, ne? In lažji, ko ga prepoznaš, ga lažji zadržiš. A ne? In moj ego, mojemu ego ime nima. Tak, cute ime sem mi dala, mu, ker je to tako dosti neutralno, ampak par men pride, ko pride ven, ga prepoznam. Zdaj sem že tok, da ga prepoznam in se potegnem nazaj. Ne pa vedno. In tudi ok je, da ne vedno. Ne moreš imeti ti ega vedno pod kontrolo, a ne? Še vedno bo pršel ven. Ne? Še prav bi rekla, da je en. Torej, en del tebe je, ki nisi ti, ki skače ven. Valjda. Ja, ampak to je, to je zgodba, to so zgodbe, ki so se mi zgodile skozi življenje. Ne? Zdaj, če bi mi, rečemo, prideš ti na svet, si pure, a ne? Vse je ok, nobenih problemov nimaš, nobenih travm, si dojenček, si v čistem miru in ljubezni in pa se ti začnejo dogajati prve travme. Pa se jokaš, moja prva travma je bil, valjda, jokam se, foter me ni vzel roke, a ne? In druga travma, rečemo, mogoče ta, da, evo, dobim očala, gremo v šolo, spet ne pašam tukaj, a ne? Poti mogoče nekdo nekaj reče, neko zbadljivko, se tebi tako globok zasidra, da ti verjameš, da nisi dosti dober. In jaz sem mislila do nedolg nazaj, da je, naprimer, perfekcionizem, neka moja ful dobra lastnost, top, res. Pol jaz en dan doma, nič grem jaz nekaj v meditacijo. Jaz v bistvu meditiram neplanirano, ampak takrat, ko začutam. Ampak to je tako po 2-3 ure v kosu. In en izmed teh je bil ta izlet. Ko jaz vidim mojega fotra, ki on meni, karkoli sem mu jaz prinesla, to ni bilo dobro, to bi lahko bilo boljše, to bi lahko bilo boljše, in to je bilo vuno tako, alarm, istuki teb, da nisi dovolj dobra. In to, da nisem dovolj dobra, je enako vodih perfekcionizmu, ne? Itak, da nisem bila dovolj dobra. In pa greš ti s tem v šolo, greš s tem v partnerske odnose in ti si prepričan v to, da nisi dovolj dober. In kolikrat je mene ta perfekcionizem odvrnu od uspeha. Mm. A ne? Jaz sem, naprimer, svoj online program, ki je bil, ko smo imeli korono, a ne? Sva ga zbivši in delala, men, to nič ni bilo dobro, pa to ni, pa uno, pa tam še vidiš ta problem, pa uno, pa je tako, oh my god. In pa, ko sem jaz to mogla dati ven, ko sem mogla čez sebe, ko men, ej, to je pa res tako dobro narejen, to je v nulo, jaz tako, kakšno nulo, pa tukaj, pa to, pa on pa tretjin, ja, to je bil moj perfekcionizem. In jaz sem se tega perfekcionizma dejansko zavedala nedolg nazaj, to je bilo tako po moj kakšen mesec, dva šele, a ne? In vmes, ko imaš ti te svoje, rečemo, meditacije, in v vseh teh meditacijah dobiš neke uvide, a ne? Vedno neka zgodba pride. In štart tega je bila, naprimer, rečemo takrat ta trip z gobama, ne?
ti vidiš nekaj in pozečneš brat, pa to pa ti misliš, da si pojedo celo pamet tega sveta, ne? Zdaj bom pa jaz pomagal sem, a ne? Zdaj pa to, to, jaz obvladam, ti moraš to, to je to. In pa kar začneš neke vzorce ljudi in govoriti, ti imaš ta problem, ti imaš to, kar pameten si. In to je pa spiritualni ego. In greš ti z enega ega v drug ego. Ko ti misliš, da vse veš, da boš ti vsem pomagal, ja, takrat si fucked up. Takrat moraš ti sepa res orang pomagati, ne? In kako boš ti pomagal nekomu, ki se utaplja, če sam ne znaš plavati? In jaz sem pol to skozi te moje meditacije videla, da prvo se še navezuješ na neko zgodbo, pa greš čist noter v to, pa verjameš v to. Pa pa vsaka naslednja ti iznič uno odprej. Pa se reš, what the fuck, toliko je enih zgodb, toliko je vsega, da se pa ne bom več navezvala na nič. In ko sem jaz začela spustiti te stvari, da se ne navezujem na noben uvid, ki ga imam, spet odložiš neko breme. Spet je uno, um sem izklopla in pustim, da je. In se spomnim res, koliko je bilo enih, ne vem, kaj sem jaz vse videla vsem tem, ko sem jaz zaključila te zemeljske procese, travme, pa sva šle pol z Jašo v raziskovanje moje duše, ki je moja duša vse bila. Jaz v bistvu ful hiter lahko padem v meditacijo, ful sem hiter v tem procesu, ful hiter lahko zdaj že preklapljam v ta različna stanja, ampak pred tem je bilo pa tako, ja, padeš noter in kar greš, pa greš na nek vodni planet. Moja duša je bila na nekem vodnem planetu in potem priješ v neko palačo, vidiš to palačo, se oziraš po njej, vse tako ful lepo in potem spoznaš svoje starše iz prejšnjega življenja in si tam uno tako not, wow. Ampak pa si rečeš, a to je zdaj moj um? A to moja glava procesira? A je to res dejansko neka zgodba? In to so v bistvu procesi, ki sem jih, na primer, jaz imela sama v meditaciji. Potem pa šle mi dve z Jašo v to in ona tebe tam nekako vodi. In vse, kar je ona rekla, sem jaz to hkrati sekundo pred tem videla, pa rečemo par sekund. Ampak to se je pol skladal s tem, kar sem jaz videla doma. In tukaj je bilo ono, fak, tle pa pol ni um, če ona vidi enako kot jaz. A ne? Ker ko se človek, rečemo, poveže s svojim višjim jazom, lahko v bistvu ima nekak isti uvid, enako vidi. A ne? In ona je videla enako. Jaz tako, ok, zdaj bom pa nehala vklapljati ta um in si probala razlagati, ker nima več smisla, ker si ne moreš razložiti več teh stvari. In jaz sem pol tudi rekla, jaz tega ne bom nobenemu govorila, ker me ljudje ne bodo razumeli, ker na koncu bodo rekli, ti si fucked up. Mm-hmm. A ne? In edini, ki me razume, rečemo, na primer Matej, Jaša, pika. A ne? Tako da zdaj, da jaz to tukaj vam govorim, je tako, grem rahlo ven iz svoje cone odobja, ne bom govorila zdaj vsega, kaj je, ampak ja, ko greš vse te stvari čez, pa si nehaš razlagati z glavo, enostavno te pa stvari obstajajo. Ne navezuješ se več na nobeno zgodbo, na nobeno vid, na nič in dejansko si ja, še ful bolj miren. A ne? Ker v bistvu ugotoviš, da karkoli se nam zgodi v trenutku, je to samo trenutek. In se naučiš biti v trenutku, ker trenutek je pomemben. In vse, kar mi razmišljamo za nazaj, za naprej, vklapljamo um. In ne pustimo se biti v trenutku. In ko imaš občutek, da, oziroma ko imaš to čutenje trenutka, zavedanje, da je trenutek pomemben, takrat čutiš mir. In vsakič, ko vklopaš glavo, kaj bo, ti pride nemir. In ti ga nočeš. Jaz ga nočem. Jaz vem pri sebi, da ga nočem. Mm-hmm. In res je, da se težko, se ne moreš valjda izogniti, pa spoh v poslu, kakorkoli, a ne? Ampak si rečeš, ne, trenutek je pomemben in v tem trenutku bom obstajal. In to je to. Prej si omenila dolg nazaj. O, ne prideš do besede pri meni. Ni panike. Si omenila ego. Ja. Pa pol je bil še spiritualni ego. Ja. A je to isti ego ali je to drug ego? Oba izhajata iz uma, ampak na različne zgodbe. Ne? Ego, osnovni Kako ego... Kako bi ego definirala sploh? Osnovni ego tebe brani. Osnovni ego je, v bistvu osnovni ego, ego pač overall, je skupek informacij, skupek zgodb, ki so se ti zgodile v življenju. In on bo... pršu na plan
najbolj takrat, ko te bo hotel obvarovati. Ko bo hotel obvarovati sebe. Pred čim? Pred čemarkoli, pred zunanjim svetom, rečemo lahko pred tem, da nisem dovolj dobra, ne bom tega naredila. Se pravi, ego bo tukaj nastopil. V bistvu, kar dela, je varuje identiteto. Tako, ja. Zgodbico. Zgodbico, varuje dejansko zgodbico. In tudi, naprimer, še pravijo meni punce, ej, pa na Instagramu nonstop, ej, jaz ful ne znam meditirati, jaz ne vem, kako naj meditiram, meni se skozi pa ta stvar pojavlja, pa uno, pa tretja, ne, valjda, ko se ti usedeš, ti pride, aha, kakšen zabijan časa, jaz tukaj sedim, kafikus, razmišljam, kar neki, v bistvu ne bi smela nič razmišljati, pa se spomneš, da si lačen, si žen, te lula, tuno tretje, in to je ego. Ego se ti bo začel vklapati, zato ker on noče, da greš ti v meditacijo, zato ker z vsako pot, vsako meditacijo greš ti stran od njega, ker se približuješ seb. A ne? In te bo ego metil vse možno ven. In ja, mi, ko smo, ko gremo v meditacijo, je normalno, da imamo različne misli. Ampak pride misel, jo opaziš in jo spustiš. In mi se pa ful hiter povezujemo s temi mislimi, povezujemo se z zgodbami. A ne? In problem je ta, da se mi, ko se povežeš z zgodbo, ti verjameš, da si ta zgodba. Se pravi, to je tvoj ego? To je tvoj ego. Okay. Zgodba je tvoj ego. Se pravi, če ti spremeniš zgodbo, spremeniš svoj ego? Ne moreš spremeniti zgodbe za nazaj. Lahko? Kako boš pa spremenil zgodbo za nazaj, ki se ti je zgodila? Verjameš, da se je zgodila drugače. Če ti verjameš nekaj, to je še vedno tvoj um. Vem, ti moraš čutiti, da se je zgodil drugače. No, ampak ajde, če začutiš, da se je zgodil drugače, a sem pol jaz tukaj svoj ego zdaj... Kako boš pa začutil, spremenil? Da se je nekaj zgodil drugače, če se je dejansko zgodil tako, ko se je? Problem je samo ta, rečma je, ok, ena travma, ki se ti je zgodila v življenju. A ne? In tvoj um prepozna to travmo, jo ve, tvoj ego jo prepozna in on tebe bran. In ti veš, kaj se je zgodil, ti se samo ne smeš navezovati na to zgodbo, ti zgodbe ne moreš spremeniti, ti ne moreš si reči, to je bilo pa drugače. Ne, ti moraš samo se zavedati, da ta zgodba, ki se ti je zgodila, se ti je zgodila. In v sedanju si nima kaj iskati. In to je zgodba. Ne moreš pa spremeniti tega. Ja, dogodka ne moreš spremeniti, lahko pa spremeniš, kako ti ta dogodek vidiš. To je to, kar to lahko, povedati. Kako ga lahko vidiš, ja. Ja. Ampak v bistvu, kako ga sprejmeš? A ga sprejmeš in spustiš, a ga sprejmeš ali držiš? Ok. Ali in živiš z njem? Jaz mislim, da ko ti enkrat se vrneš v preteklost, koliko si zdaj ti govorila, pa ja. Travme, pa vidiš nek dogodek spet, da je interpretacija tega dogodka, torej zgodba, ki jo ti okoli tega dogodka napleteš, tista, ki ta dogodek dela zate travmatičen ali pa, da ga lahko spustiš, se pravi netravmatičen. Ne? Torej, v trenutku, ko ti svojo percepcijo te zgodbe spremeniš, torej, ok, tukaj se mi v bistvu ni zgodil nič hudega, sam zgodil se je, ampak jaz sem to pol vlekel za sabo, ker se je vklopila ali krivda. Drugač gledaš na to zgodbo. A ne? Lahko pol ti v sedanjem trenutku temu, ki je najbolj pomemben, ki si ga tudi omenila, tukaj, ki sva zdaj, ti rečeš, ok, v redu, se pravi, ta zgodba, ki se mi je zgodila, it's all good. Pač samo dogodek iz preteklosti je. Ja, in s tem ga spustiš. Ja. Sprejmeš ga in ga spustiš. Tako sem jaz sprejela, rečemo, mojega fotra, a ne? Nisem gojila več zamere do njega, sicer to je bila nezavedna zamera, a ne? In jo spustiš. Se jo zavedaš in jo spustiš. Gledaš drugače na njo. Ampak ti, ko imaš pa... Jaz včasih nisem gledala na te zgodbe, ker se jih nisem zavedala. A ne? Ti imaš lahko neko težko situacijo v preteklosti, v otroštvu, ki se niti spomneš, ne? Se niti ne zavedaš. Jaz se nisem zavedala vsega tega. Sam je spet zgodba, ki jo ti ustvaraš. To, da si ti zdaj videla ta trenutek, si okoli tega trenutka napletla zgodbo, ki ti je pač v nekem delu življenja, mislim, da dala tolažba. Ne? Torej, ti je dala, je tvojemu umu dala kljukco, a zato je tako. Zdaj. Ja. V tistih, ja, v vidih, ja. Ja. A ne, medtenka, če bi ti rekla, ok, v redu, način, po moje, da način, na katerega ti to začutiš, oziroma kako pristopaš, ful je težko opisati, je tis, ki bo definiral, koliko bo to tebe pozdravila, ne? Se pravi, ja. Če jaz zdaj gledam, ti bi lahko gledal na svojega očeta zelo tako uno, lej, ni me vzel, strah ga je bilo, ne? Mm. Lahko pa gledala iz sočutja,
strah ga je bilo, ja. To me je imel rad, da me ni vzel. Ti lahko razumeš človeka, ko greš v to zgodbo, ko greš v njega. Ne? Jaz sem bila v njegovi bolečini, jaz sem čutila njegovo bolečino. Men, da bi nekdo, rečemo terapeut, klasičen terapeut, da bi on meni rekel, ti imaš travmo, ker je tvoj oče bil tak pa tak, je bilo to zaradi tega pa tega. To bi moj um sprocesiral čist drugače. Ja. Ko greš pa ti v čutenje te bolečine, ko jo ti začutaš človeka, takrat ti to razumeš. To je ful težko upisati te feelinge, ko greš ti tok not v to bolečino nekoga, ga razumeš. Ko ti pa nekdo pove neki, to je za to, to je za to, to je za to. Mm-hmm. A veš, in zato se ljudje vrtijo leta in leta po psihoterapijah in razčlenjujejo ene in iste vzorce. Ker se ne dovolijo čutiti tega. Pa ne bom rekla, da psihoterapija ni ok, definitivno je, a ne? Ampak se mi zdi, da še vedno bi moral človek delati na sebi tudi na kakšen drug način, skozi meditacije, s tem, z energijam. A ne? Zato sem jaz zelo velik podpornik energetskih terapij. Ker tebe terapeut pripravi do tega stanja, da ti sam prideš do odgovora, da ga ti sam začutiš, ne da ti on meče neke vzorce, ki so po možnosti iz knjige. A ne? Mm-hmm. In vedno so starši krivi, ja, starši, ampak da ti človeku omogoč, da on to začut pri sebi, da gre tok nazaj, da začut očeta svojega, da začut njegovo bolečino. Ne samo zato, ker si ti njemu rekel, da je to v knjigi tako, a ne? Pa zato, ker ugibaš. Tako da, ful je na tem, kako ti se lotaš tega procesa osebne rasti, pa ne vem kaj že vse. A veš, imaš ljudi, ki tudi trdijo, da ne id v preteklost, pusti preteklost tam, kjer je bila. A ne? Jaz, če bi pustila preteklost tam, kjer je bila, bi jaz bila danes še vedno razštelana. Ampak jaz sama sebe nisem videla, da sem razštelana. A ne? Jaz sem šla sam iz enega vzorca, ki je partnerskega odnosa, ki je bil fucked up v druzga. Ne? Pa ni bil, rečemo, vse je bilo ok, a ne? Vse problem je bil v men. Pa to je ena stvar, rečemo, odnosi. Potem je bila ta, jaz sem bila včasih ful impulzivna. Mm. Še tako dost nazaj sem bila veljala kot bič. Zakaj? Zato, ker sem se pač jaz naredila nek svoj zid okrog sebe, ker sem si naredila okolje, ker sem varna. In jaz bom prej tebe napadla, preden boš ti mene, ker se s tem se bom zaščitila. A ne? Ker jaz sem šla v svet nezavarovana, meni noben ni dal občutka varnosti. Jaz sama sem si ga mogla zgraditi in jaz sem sebi zgradila toliko močen ščit, da meni nisi prišel do dna. Moj ego je bil škje. In to je grozen. In koliko ljudi hodi po svetu s takšnim egom? Abnormalno. Mm. In tudi, naprimer, koliko ženske več delamo na sebi. A ne? Ženske si dovolimo čutiti, si dovolimo iti v te procese, čutenje sebe, spoznavanje sebe, reševanje vsega tega. Moški še kar ne. Zelo mehna peščica. In problem je v partnerskih odnosih ta, da ženska bo začela delati na sebi. Ona bo šla gor. Kaj pa moški? On bo tukaj ostal. In kaj vajna edina pot, še potem ostane? Vsa gre ta po svoje. A ne? In to je ful žalostno, da si moški ne dovolijo iti na kakšno terapijo. Da si ne dovolijo čutiti sebe, si spustiti kakšno bolečino, si spustiti kakšno travmo, priznati ljubezen. A ne? Ker ja, žal, moške so mame vedno vzgajale potem, da ti si moški, ti ne boš jokal. Kaj s tabo? Ne jokati, ne kazati čustev. To ni, to samo punčke delajo. In valjda se postavaš v to vlogo, jaz sem moški, jaz sem močen, jaz ne kažem čustev. Jaz ne bom tega delal. A ne? In greš s tem v svet, pa ne bom rekla, da so vsi enaki, ampak tega je velik. In pol, valjda, ker je on močen, vsake toliko časa te bo še malo udaril po možnosti, a ne? In ti bo pokazal svojo moč. A ne? Zanimiv. Ja. Tega je velik. In jaz sem ful na to, da moški se ne bi smeli bati delati na sebi. In leto 24 bo energetsko zelo močno. In oseba, ki ni v procesu osebne rasti oziroma spoznavanja sebe in čutenja sebe in vseh teh stvari, bo imel ful velike probleme. Ker bo res intens. Mm-hmm. Tako da, ne vem. Na kakšen način intens?
Kako energetsko intens. A veš, kaj rečeš, ne vem, je polna luna, naprimer, ne? In čutimo vsi, folk je živčen, vsi so neki taki, energijo čutiš močno. In če jo ne znaš handlati, če ne znaš handlati pri seb, ja, bo kar naporen. Ja, mislim, jaz sem to bolj asociiral s tem, da sem takrat jaz živčen, ne drugi. Ne? Sem ja, drugi, ti, če si ti živčen, opazil, ja, se pri seb vidiš pol to. Ne? In če ti ne znaš prepoznavati te teže v seb, te nervoze, te anksioznosti, pomožnosti, pa to, kako to handlati, kako to spustiti, to se ti nabira. Ne? Se vsaka stvar, ki jo ne odložimo sproti, se nam nabere. Ne? To je tako kozarc. Ga držiš, poln ga vode in hudeš z njem nekaj časa, čez nekaj časa te bo roka začela boleti. Če pa to breme odložiš, pa ni več bolečine. A ne? In to so naše zgodbe. In če ti bolečino zgodbo odlagaš, sproti, greš skozi življenje lažje, a ne? Lahkotnejše. Če pa ti svoje bolečine samo nosiš in nalagaš in nalagaš, nalagaš, starejši ko si, bolj si fucked up. In ljudje so se mi zdi, da so se zdaj začeli zavedati, da neki jih tišči. Eni bodo to priznali, bodo šli v research, bodo reševali probleme, eni ne, ker jim ego ne dovoli, ker je tako močan. Mogoče ne v tem življenju, pa v naslednjem. A ne? En rek je, ali boš odloč se, ali boš del problema, ali boš del rešitve. Ja. A ne? In mislim, da to je rešitev za marsikoga, da se malo soočeš s tem, no, znotri, a ne? Zato pa so zdaj ti podcasti, ki jih imate vi in tako, zato so social media puša naprej vseh teh. Sam smo pa spet tako, ne, tako kot pri prehrani, pri treningih, a ne? Ful si nasičen z vsemi informacijami in več ne veš, kaj je prav, kaj ni prav. Potem eni grejo iz ene skrajnosti v drugo, a ne? Čist v spiritualnost, kar nimam. Nač proti, ampak ko greš ti iz ene skrajnosti v drugo, je to samo beg iz realnosti. Ti se moraš zavedati, da si na zemlji, da si človek, da živiš vloge oziroma vlogo in si tukaj. In nisi med zvezdam. Zakaj misliš, že smo kle? Z namenom verjetno. Kašne? Da igramo vlogo. Se pravi, a misliš, da ima vsak svoj namen ali da skupaj imamo nek namen? Jaz verjamem, da imamo vsi skupni namen človeštvo oziroma kot ustvariti neko novo zemljo. In zato se je zdaj toliko več ljudi začel čutiti sebe in ker prihajamo pač v višje frekvence in ljudje se veliko bolj zavedajo vsega tega in delajo na sebi in, ja, in se postavlja nek nov sistem. In zato delamo za skupno vseh, za skupno zemlje, za skupno človeštva. Ne dela vsak zase, ne igra vsak zase vloge. Nimaš tako ločenega namena kot človek po tvojem mnenju? Da bi pač vsak imel nek dar, ki ga je prišel živeti, ne vem, kako bi rekel. Odvisno v katerem življenju. Vsak od nas ima vse. Vsi smo v osnovi enaki. Okay. Kaj pa v določenem življenju ti predstavljaš, je pa pač različno, ja. Ampak pogoje imamo pa vsi enake, za vse. Zato je zelo zdravo, da jaz sem si rekla, da dokler jaz določenih svojih travm ne bom odložila, si ne želim imeti otrok. Zato je, ker ne želim svoje travme predajati naprej, tako kot sem jo izdobila. In je zelo zdravo, da se za otroka odločajo starši, ki so zavestni in ki znajo čutiti ljubezen in jo predajati naprej. Ker mi mislimo, da je zaljubljenost oziroma ljubezen to, da ti imaš ob sebi nekoga in ga imaš rad in on meni da to, jaz dam njemu uno in pogojno, tretje. Ne? Ja, tako. In to je pogojna ljubezen. Ko pa ti dejansko čutiš ljubezen do nekoga, od njega ne pričakuješ nič. In ga sprejmeš v celoti točno takšnega, kakršen je, in mu dovoliš prostor, da je takšen, kakršen je, in da lahko ob tebi raste, brez kakršnega koli pritiska, da mora biti nekaj drugega. In če tebi ne ustreza tak, kakršen je, to ni ljubezen. To je pogoj.
In zakaj bi mi dajali nekomu pogoj? To je zelo nesebično. Mislim, to je zelo sebično dajanje. In jaz od njega pričakujem, da mi da to. Jaz od njega pričakujem ljubezen. Jaz od njega pričakujem, da si vzame več časa zame. To je sebično s svoje strani, da ti pričakuješ vse to. To ni ljubezen. To je zapolnjene neke praznine, ki imaš ti v sebi. Ker ti sam sebi ne znaš dati ljubezen. Kako boš ti nekomu dal ljubezen, če je ne znaš čutiti v sebi? Kako boš ti strani nekoga čutil ljubezen, če ne znaš čutiti pri sebi? In ljudje si to predstavljamo čist narobe. Zelo sebično. In valjda vsak živi neko svoje življenje po nekih svojih vzorcih, ampak to niso moji vzorci. Jaz imam pač nek drugačen pogled, ki ga trenutno čutim in si dovolim, da se spreminja od danes na jutri, ampak nikoli ne bo šel nazaj. In ko ti prideš do nekega stanja, rečemo miru in ljubezni, there's no way back. Zato, ker čutiš to, ta mer v sebi in čutiš to ljubezen v sebi in si ne želiš nič več drugega, kot samo to. In ko čutiš to, lahko daš to. Če pa ne čutiš tega, jaz ko pogledam nazaj, ne, nisi bila zaljubljena, kaj s tabo, ne? To je pač umsko, vse je umsko. Ker, ker si ti zaljubljen od nekoga, pa ti pričakuješ, da bo tako, ker si si ti zamislil, ne, to ni ljubezen. Zanimiv. Iz vidika ljubezni, če se pogovarjava, ne, ful je drugačna ljubezen v teoriji do recimo partnerja ali pa do otroka, recimo. Ne. Ja, verjamem. Prav jo. In jaz ti bom iskreno povedal, da sem mislil, da bom čutil to, kar sem dobil hčerko, ne? Da bo ta ljubezen, da zdaj bom pa jaz nekaj novega odkril. Ne? Pa nisem, ne? Mislim, točno tako je, kot do mami, točno tako je, kot do mene, do kogarkoli. Ne? In ni dejansko nobene druge stvari, kot samo uno, jaz imam nekaj vseb, kar zdaj lahko ven dajem. In to, da jaz zjutraj oči odprem in jo pogledam in se pač skupaj smejiva pol ure, je men pač ljubezena. Ne? Pa ni nič, a veš uno, da bi jaz kaj dubil ali pa ona kaj dobila. Ne? Sam nekak je vibe, ne vem, kako bi rekel. Ne? To je brezpogojna ljubezen. Ja. Ker če jo čutiš do sebe, jo čutiš do drugih in vseh enako. Res brezpogojna ljubezen je ta, da jih enako čutiš do žbeta, do vseh. Ne? To je pač... Ja. Ne uvrščaš jo v noben predal, ampak dosež to ni tako, v bistvu tudi težko je v tem svetu to dosež, ne, z vsemi temi vlogami, ki jih živimo. Pa distrakcijami. Tako, te vlečejo stran, točno stran od tega. Ja. Ne? Vsi ti, tudi cel marketing pa to. Vse. Meni se ta prodaja čist zagabila, to je to stran od nje. Vse je uno, ne? Kako me zdaj tebe pripriču, da to rabeš. Ja. Ne? Ker greš ven iz sebe, ker delaš v bistvu nekaj, kar ne čutiš v momentu. Mm-hmm. Ja. Ja. In to je, bolj ko boš delal na sebi, več stvari se ti bo obrnili, ki ne rezonirajo s tabo. Ja. In s tabo bo rezoniralo na koncu samo nekaj, kar delaš za više dobro. In to, naprimer, kaj delaš zdaj, naprimer, s podcasti je za više dobro. Ker ljudi osveščaš o nečem, kar se še vedno bojijo čutati. Ja. Ker daš sebe. Težko človek da sebe nekomu. A ne? Ker se boji. Bojiš se videti sam sebe, bojiš se čutati sam sebe. Kaj šele, da se bo dal nekomu? A ne? Dokler ne greš sam čez procese, raj ne govoriti, tako, ne. To si tudi sama omenila. Ker jaz, in je prav, da pač, a veš, da je to še zmer malo tukaj odzadi strahu, pa malo tabuja, da ni to nekaj, kar je cool, uno, da ti govoriš o svoji bolečini, teda, a štekaš, kaj mislim. Pač, ne govorijo to tisti, ki dejansko čutijo to, so šli čez te zadeve. Ne, zdaj, a veš, da bojo vsi hoteli zdaj to govoriti, ker bo ratel kulpo zaradi tega dubo pozornost. A štekaš? Ja, hiter se človek v tem svetu najde nek način, kjer bo dobil pozornost in kriči potem, ampak začutiš njegovo bolečino. Ampak vse je v redu. Naj govorijo. Ja, ja. Ampak zato, ker že s tem, ko se ti odpreš in poveš v neki svoji bolečini, ti je lažje. A ne? Ja. Če pa ti govoriš to na način iskanja pozornosti, padaš pa še v večjo bolečino. Ja,
In eno stvar si omenila, ker če bi potegnil ven, zdaj mi je spet gor poklicala. Ta odnos do sebe, ne? Dialog, notranji dialog. Jaz imam enega prijatelja Matica Pikota, ki golf skupaj igrava. In on je konstantno med igro golfa oseb govoril o tretji osebi in se je dol tlačil. Tako, kako si lahko toliko neumen, kako si lahko čeral, kako lahko toliko butasto daraš, a dej Matic, no, itd. Ne? On sam se pa. Ne? No in sem mu jaz na eni točki rekel, sem rekel, star, zdaj pa tako se vzmela. Ne? Če ti z mano igraš golf, tega ni. Tega pretožvanja, tega degradiranja samega sebe, kakorkoli se temu reče, pač, če boš tako delil, ne bo več skupaj igrala. Ne? No in je ozavestil to zadevo in zdaj sva šla spet igrati, to je bila ene dve leti nazaj, ker sem mu to rekel, pa en let. In tega ni bilo in mu je šlo ful dober. In sem rekel, a mogoče si kaj spremenil tako in je rekel, da se še zmeri spomne unega trenutka in da je začel drugač delati in da je začel sebe drugač gledati in da je tudi v bistvu dojel, iz kje to izhaja. Ker se je ima odprl in je rekel, jaz sem z očali nekimi temi zatemnenimi očali, on na tablo ni videl recimo v šoli in v osnovni šoli se je prešvercil, ker je inteligenten. Ne? V srednji šoli imel že probleme in pol je padel letnik ali nekaj tazge bilo. In je rekel, in od tam sem jaz imel občutek, da nikoli ne moram biti dost dober. Ne? In dejansko pol vse je bilo pogojeno z neko lenobo, z neko prokrastinacijo, da se ni spravo učiti ali pa narediti tist, kar je bilo treba, da bi dejansko lahko bil dost dober. Ne? Skozi je bilo to dost dober pogojeno z nečem zunaj njega. Nikoli ne noter. Da že ta notranji dialog bi lahko se spremenil in bi pol zadeva se začela obračati. In to je zdaj naredil in se mu je začela zadeva obračati pri golfu, recimo. Ne? Čisto ena zanimiva anekdota. In kakšen je tvoj občutek ob tem, ko si mu ti odprl to pot? Pa, jaz mislim, da iz vidika, ki sem jaz pol to gledal, se je zelo hitro vklopil en del mene, ki je hotel biti zelo, ne, wow, jaz sem enemu pomagal. V bistvu sem bil pa sam zelo ponosen, da samo s tem, da sem resnico povedal, a ne, svojo, je nekomu to pomagali. In to tudi pač si velikrat zdaj rečem, da edina moja dolžnost, ki jo imam do audiensa, podcasta, do vseh ljudi, ki bojo prišli v stik z mojim brandom, do vseh, ki jih mentoriram itd., je to, da jim povem resnico, tako, kaj jaz čutam. Ne? Ne, da sem pač nesramen ali pa kritičen do njih, do sebe pa ne znam biti. Ne, s tem, da sem tudi do sebe isto kritičen, pa govorim resnico tudi sepa. Ne? In na podlagi tega pol lahko njim ne dajem nasvete, ampak jim sam dam neko perspektivo, ki jo sami velikrat ne vidimo. Ne? Ti moraš v primeru takem dati svoj pogled, ne pa občutek, da je to resnica. Ker to je tvoja resnica in tako, ja. Resnica nekoga drugega je lahko drugačna. Sigurno. In človek se ob tem ne sme počutiti, da on nima prav, da je z njem neki narobe. Mm-hmm. Nikoli mu ne smeš dati občutka, da je z njem neki narobe, z njem je vse ok, ampak mu poveš svoj občutek, svoj pogled in se sam najde v tem. A ne? Sam mora začutiti, da bo spremenil neki tako, kot je naprimer on. A ne? Ja. In to tudi jaz ne delam, da ti moš to zdaj, tu moš to. Jaz vse, kar jim rečem, da je vzam si cajt zase. Da je vzam meditacija, sprehodi v notretje. Ja, pa daš jim dovoljenja, ne? Daš jim kontrolo nazaj v njihove roke, ne? Da niso žrtv svojih zgodbic, ja. Ampak da dejansko lahko pač uno. Ja, ok, ja, na tep je, ja. Mm. A veš, ni to uno, izbiro imaš. A boš tako govoril o sebi, ali boš tako govoril o sebi. Izbiro imaš pa takrat, ko se zavedaš, da jo imaš, oziroma ko se zbudiš. Se pravi, ko se zavedaš, da si bil sleepwalker, zombi, kakorkoli. Mm. Da nisi dejansko imel kontrole nad tem, kaj se ti dogaja v glavi. Sam, a veš, ljudje se ful ne zavedajo, da je nekaj narobe z njimi. Zato, ker ne grejo v opazovalca, ne? Ja. Ker se ne distancirajo od svojih misli, kot si prej sama rekla. Ne? Stvari vzamejo osebno, pa se povežejo z njimi in kar naenkrat si ti ujetnik svojih misli in plavaš tam noter vmes in se ti te misli podajajo. Ne? Ti si to, ti si to, ti si to. Aha, točno, ja, to sem, to mi je tudi mami rekla. Ja. Moramo se zavedati, da vsako stvar, ki jo ti lahko vidiš kot opazovalec, to nisi ti. In ko pride bolečina, ko jo zaznaš, ko pride neka težava, ko jo ti opazaš, vse, kar ti zaznaš, se ti s tem lahko distanciraš od tega, ker opazovalec nikoli ni to. A ne? Mm-hmm. Tako kot tako zarc
Je samo kozarci in midva ga gledava in ta kozarc nisva midva. Mm-hmm. Ne? In vsaka bolečina, vsaka žalost, ki jo ti opaziš, si ti opazovalec. Mm-hmm. In od tega večkrat, ko to prakticiraš, da vidiš te bolečine, da vidiš te žalosti, jih opazuješ kot opazovalec. Mm-hmm. In od tega se lahko ločeš. Yeah. In vsakič, ko pride to ven, opazuj, gledaš, aha, jaz sem tukaj, ono je tam, jaz vidim, jaz sem mir, jaz sem ljubezen. Ono na oni strani je bolečina. To nisem jaz. To je zgodba. To je nekaj, kar je bilo. To je nekaj, kar je zdaj, ampak nisem jaz. Mm-hmm. Glede ega, ne, kaj je en, se pravi ločeno od... Všeč ti je ta ego, ne? Ja, ne veš, kaj rad bi ti svojo perspektivo povedal. Jaz mislim, da jih je več. Da je, jaz jim rečem deli mene, ne? Mm-hmm. En del mene. Ful mi je pomagal, ker sem začel to uporabljati tudi v pogovoru. Torej, en del mene je pa to zmotala, ne? Ali pa en del mene se pa ne strinja s tem. A veš, tako, kot sem ti tudi prej rekel, en del mene ja, en del mene ne. Ne? In mislim, da vsak ta del mene je pogoj neke situacije, ki se mi je zgodila, oziroma produkt situacije, ki se mi je zgodila, oziroma zgodbice, ki se mi je okoli te situacije ustvaril. Ne? Ta je pa samozavesten, ta je pa prestrašen, ta je pa tak, pa tak, pa tak. Ne? Se pravi, jih je več. Mogoče zato, ker jaz lažje interpretiram to zase. Je pa ločeno od tega, kar sem jaz. Ne? Ker jaz sem un, ki je opazil razliko med vsemi temi delički mene. Ne? In mi mogoče ta razlika toliko pomaga. Ampak pravijo ja, da sta dve entitete. Ne? Ena je, ki posluša v nas, pa ena je, ki govori. Una, ki govori, se vedno spreminja skozi življenje, una, ki posluša je pa, odkar se jo zavedaš, ista. Ista, ja. Ja. In to je opazovalec. Tako, evo, bravo. Ja. In vse te, ki govorijo, to so v bistvu ego. Faces of ego. Tih imaš več različnih. Jaz sem dala se v enega, in, ja. Ker mi ga je lažje prepoznavati pod enim imenom. Ja, se pravi, vse, kar dejansko opaziš, da... Kako ga ločeš? Kako ga ločeš? Kar mi ne prinaša miru. Se pravi, vse, kar ti ne prinaša miru, je ego. Ja. Torej, v bistvu tudi ego tist, ki ti omogoča rast. Ego mi, rast mi omogoča mir. Mislim, mir mi omogoča rast. Sama si ti naredila tok na sebi zaradi mira ali zaradi nemira? Zaradi nemira. Mislim, zaradi nemira. Ja, v bistvu... Na sebi sem naredila tok, zdaj prvi del je bil nemir, drugi del je bil pa želja po miru. Mm-hmm. A ne? Ko ti enkrat spoznaš mir in ljubezen, ta občutek, si želiš tega več. Mm-hmm. In je pa res, da je lahko zelo tanka meja od tega, da ka pravijo, ta je pa odpelan. A ne? Ko pa ti greš iz ene velike bolečine, ki jo imaš trenutno tukaj, v spiritualnost. Mm-hmm. Ja. A bežiš ali bežiš, se vračaš? Ja. Ne, ja. Zbežiš, ker je tukaj tok hard. Ja, ja. Ker nisi šel počasi, nisi odlagal bolečin, ampak si šel iz tukaj tja. In tavaš in nisi prizemljen. Zato je zelo zdravo, da delaš te postopke počasi, še vedno zavestno. A ne? So meditacije, so psihadeliki, vse možno, ampak prizemljuj vse skupaj, integriraj vse skupaj, ustvarjaj to v svojem življenju, v svojem vsakdanu. A ne? Resnica tudi, a ne? Ja, priznaj si, začuti. Ja, jaz sem si dal tudi za eno izmed novoletnih zaobljub, niso niti zaobljube, no. Tako pač malo je blkane refleksija 2023, pa pol malo v 2024, da pogledaš, a ne? Ena izmed njih je bila raziskuj odgovorno, ne? Kar pri meni je jaz, ki sem pač šel na gobe, ki sem šel na San Pedro, ne, na kaktuse. Na kaktuse. Ja. Nekaj imam še zate. Še so že... Oh, hvala lepa. To si moraš prebrati, oh, ker hudo. To je pa... Bom. Ja. Bom. Hvala. Prosim. Lepo, da daš... Mahu nja hat. Tuk prot koncu podcasta darilo, ampak veš, kaj ti povem, star. Jaz sem se mi da šele ogrela. Tako da sem da imaš čas. Ja, maš čas? Mam. Ok, vama je cool, imate videti cajt. Zihr. A bogi, ko mi gleda tako na uro, že gleda, se mu že malo drima. Topla je, stari. Ja, ker sem imela v žepu. Energija, evo ti energija. V glavnem, kva sem govoril, ja, raziskuj odgovorno. Sorry, ne? Ja, ker sem te prekinila. Opazil sem pri sebi, lih zaradi tega se mi zdi ful pomembno, da na sebi delaš še preden greš karkoli s psihedeliki se igrati, teda. Da pri obeh dveh situacijah sem jaz ful veliko vam potegnil. Res veliko vam potegnil.
Ampak kar sem istočasno dubil, je bil en glasek, ok, what's next? Kva greš zdaj? A greš zdaj javi jasko, a greš bufo, a greš uno, a greš tretje, unješ v to, unješ v tret, kva všti, ne, in pomaš še te entuzijaste nad tem, ki ti začnejo pač podžigati vse to. In sem bil tako, ok, lahi, dejva mi da pogledat malo resnici v oči, a ne? A rabeš? Ne, ne rabam. A si rabo to, na kar si šel zdaj? Ja, zdaj mislim, da sem rabo, a ne? Uh-huh. In pol je avtomatsko neka dualnost, a zdaj jaz nekaj rabam ali nekaj rab mene. Ne? In je malo podoben že odvisnosti, a veš? Ja. Tako iskanje nekaj zdaj, da mi bo še bolj odprl. No in sem začel tudi v meditacijah dost to priklicvati, da sem videl, kaj dejansko mogoče me bo malo bolj iz vidika čustov, a ne? Sporočil in v bistvu sem enkrat dojel nekaj kot zelo veliko resnico in to je bilo, ne rabeš vsega razumeti, ne rabeš vsega vedeti, kako je, a ne? Lahko kaj tudi ostane skrivnost in pusti, da začutiš, ko bo čas za to, če bo čas za to, takrat pejt. To mi je bilo neka modrost, ki bi si jo poslal tudi sam seb. Ne? In zato tudi, ko se pogovarjamo o izkušnjah z psihedeliki ali pa karkol, probam entuzijazem bremzati. Tako, ta iz vidika, pejt, stari, pejt, to je nekaj najboljšega, ne? To mora vsak začutiti pri sebi in psihedelik te pokliče, ne kličeš ti njega. Ja. In če ga ti kličeš, ni ok. Točno to. Možeš ga začutiti. Pobežiš. Ja. Iščeš nekaj zuni, izhod, da ti bo pomagal. Ja. Ne? Meni se je začel zagobe, ker sem začel se... Spet je bil nek strah, spet je bil nek pritisk iz vidika financ takrat, iz vidika mojega purposea, kva sploh delam, v čem sem sploh dober, kdo sploh sem, a ne? No in so se mi začele sanjati neke sanje, ki so se mi sanjale ne trikrat, pa štirkrat. In to je bilo, da sem jaz ril čez nek rov in ven, ko sem pršel, je bilo pač vse v... približno tako, ko vidiš na gobah, ne? Pol sem to opazil noter. Se pravi, neke, ne vem, hieroglifi, povezave, ogromna drevesa, avatar scena, ne? Drevo življenja, pa take scene. No in jaz sem to vse videl. In v sanjah sem bil tako uno, ok, v redu, jaz sem na psihedelikih, a ne. In ko sem se zbudil, sem imel občutek, pismo, mene to kliče, stari. In večkrat je bilo to, ne. In potem sem tudi rekel temu enemu modelu, da bi mogoče se začel o tem pogovarjati. In sem rabil let pa pol, da sem šel. Let pa pol pogovorov, let pa pol... Viš, jaz sem se podločila od danes na jutr. Svaka čast. Mene je bilo tako strah tega, stari. A veš kaj, jaz sem vela, če jaz začnem brati, pa raziskvati, mene bo ego odvrnil tega, ker mi ne bo dovolil, ker sem kontrol freak bila. In sem vela, da zdaj, če bom jaz razmišljal o tem, ne bom šla nikoli. Moram jaz to cek, cek narediti in hvala lepa, nasvidenje. Jaz sem šla pol še enkrat z namenom čist narobe z egotom. In jaz sem na pol, jaz to že vse vem, kako gre, muska, uno, tretje. Moj namen je zdaj, da jaz doživim prvi trip. Nikoli, prvi trip je prvi trip, drugi trip je čist kontra prmo. Ne moreš isto. In ta drugi trip je bil 3 ure ukvarjanja s svojim egom. To je bilo 3 ure krča tazga, da bi jaz naredila nek kašen trening. Po moje škoda, ker nisem imela ure gor, da bi mi štel porabo kalorij. To je bilo tako intens, mene je že, jaz nisem imela niti v en teden priprav, ki bi jih mogla imeti. Kavo sem pila, ja, itak. Jaz... To bom jaz zdaj vsak dan. Ja, to bom jaz, to ni panike. Stres, lih v obdobju, ki je bilo največ stresa, pa da sem jaz hotla mera, ne? To je pol mer, ki sem ga imela, ki sem si ga zapomnila. In grem jaz not, kar mene pele do enih ljudi, kar skozi neki ljudje, jaz ko, cel life se ukvarjam z drugimi življenji, drugi, a lahko imam jaz ta trenutek zase. In jaz sem videla tam samo eno klopco ob morju in jaz sem hotela prijeti v nek jebene klopce, da se usedem gor in si vzamem unčo zase in imam mer. In ne, tam so bili ljudje, tam jaz tako ne grem. In to je bilo 3 ure boja, dokler ta tip ni šel v meditacijo in mi dal roke tukaj gor, da sem se jaz umirila. Tako, mal, ampak to je bilo 3 ure. Zakaj misliš? Zakaj misliš, da se ti je to zgodilo? Zato, ker sem hotela imeti kontrolo nad tripom. In zato, da sem spoznala, koliko imam jaz močen ego, še vedno. Koliko je bila pa doza? Dva pa pol.
ja, ja, ta je pizderija, ker okay. Se vmes. In ja, jaz sem še vmes razmišljal, ah ne, a mi je on dal premal. 100%, a je bilo šlo 2, pa še, ne, 2,5. Ja. Ego, ego. Jaz tako, oh my god, ne, pa že, oh, to je ta komad, ker spomniš se ga, aha, to je to. Ja, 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 ja. Čak, mogoče imam res premal, čak, kaj pa če bi šla zdaj lulat, pa to, pa bom potret, pa ne, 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 ne. Ko 3 ure skozi. Koliko je pa minil med prvomu pa drugomu, med prvo pa drugo seanso? Slab let. Aha, ok, ja. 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 Kaj pravi, da more kar en let biti? Ma ne, ni en let, lahko je tudi manj. No ja, se ja, viš, tako to vsak to. Pol po svoje, a ne? Kakor integriraš to vse, pa kako greš v to, ampak ne, to je moj namen, je bil čist fejlan, ampak, pa sem si pa rekel, samo pa še se nekaj, ma to je kar neki, to je bilo res kar neki, to je brez veze, pa pa ti, kaj dojameš čez čas, ne, je bilo polno tako, rabla si ti ta šamar, ja, ja. Zelo si ga rabla, da si videla, kako imaš ti moče nego še vedno. Ja, ja, ne. In tle sem se jaz tako spustila na poden in pa sem jaz pri teh meditacijah videla, da ko ti vso perspektivo, ki imaš v seb, vse, kar misliš, da si, nisi, si ful hvaležen za to. Vse, kar sem bila prepričana, da sem, se je zbrisal in sem pristala na čistem podnu iz čiste nule in sem bila to hvaležna, da nisem to, kar sem bila prepričana, da sem, ja, ja. Da sem začela iz nule naprej rastati in v bistvu graditi nekaj, kar sem. Ja. Postajati jaz. Ja. In biti to, kar si v osnovi. Ja. Spremenila si zgodbo o seb, notranji dialog, ne? Ja. Kjer je on glas, ki je najglasnejši. Ja, zdaj sem ga... Kjer mu verjamaš, ja. Ne? Obstajajo ful enih tehnik, kako do tega prideš, psiholoških, ne, ena je recimo, to sem prebral, pa sem je dal tudi enmu fantu za probat, pa je rekel, da pomaga dejansko, ja. Ne, kao kako se rewiraš. In sicer, da si z levo roko umiješ, če si desničar, da si z levo roko zjutri, ne vem, koliko časa umivaš zobe, in pol potem, ko si jih umiješ, si poveš 5 pač stavkov, ki želiš, da veljajo zate, torej, da si malo spremeniš svoj pogled na se, ne. In to sem dal delati fantu, ki ni mogel pač izustati lepe stvari v seb. Ne? Pač prav, ko vidiš človeka, ki ne more povedati ene lepe stvari v seb, ki je tako uno, men reče, ti si men tako 9 od 10, ne? In sem skoraj, da si ti lihkar mene ocenil. Ne? Kako, kako? Sem rekel, koliko pa ti? Je rekel, jaz sem 2. Sem bil tako uno, mode. A veš, ja, ampak uno, daj greva malo to spreminjati, ne. Jaz ga nisem videl kot boščka, kot rejočka. Jaz sem pač mu rekel človek, a bi rad to spremenil ali ne? Je rekel, ja. Rekel, ok, v redu, greva probati par zadev, a ne, pa povedal, kako se počutiš. No in je zdaj rekel, da je tudi samozavestan bolj, v fitness je začel hoditi, ne, ker ni, pač vsakmu mladnu tipu, lej, če imaš probleme s samozavestjo, pa je to fitness. Za 3 ja, mesece posebo pa pogovarjala sploh. Se ne pomaga, to veš. Jaz vidim tudi pri kakšnih strankah, tako prej. Pa zdaj so tipi. Ja, okay. To so tipi, to je drugačka ženska. Ženske pa lahko prideš še v ne vem kakšno formo, pa ima six pepke, pa ima ne vem kaj vse, pa se še zmer lahko vidi enako. Ja, ja, ja. Tako ne, da ite, to je, dokler ti ne res ne urediš pogleda na se od znotri, ja. Nič ti ne pomaga. No in ta pomaga, dejansko. Ne. Ful kaj, dober. Ja, in je rekel, sprašval sem ga v polu, na 2 tedna sem ga sprašval, ne, kako si, kako zdaj to gre. Ne. In na začetku je bilo pač toliko cringe, lahko jaz tega ne morem delati. Sem rekel, prosim ustraj. Jo, ja. Rekel, jaz, ki sebi to govorim, star, jaz se ne morem gledati v oči v špeglu. Rekel, toliko mi je težko, sem rekel, no vidiš, koliko je močno nekaj, a ne, od zadi. Zato je težko, ali jaz pa vedel, da bo težko, ustraj. Po 2 tednih je rekel, pizda, lažje, a ne. Po enem mesecu je rekel, veš, da zdaj si pa že skor verjamem. No in pol pred kratkim je rekel, pač, ne samo, da se spremenil, kako jaz sebe vidim, pa zdi se mi, da so ljudje okoli mene vsi lepši, boljši, a ne? Koliko dejansko refleksiraš ti vse to? Ti, ko sebe vidiš drugač, vidiš tudi druge drugač. Ja. Kokor sebe čutiš, čutiš tudi druge. In včasih, ko te neki zmot pri drugih, vidiš, da je to čisto zrcalo tebe. Jep. A ne? Jep. Ta je ful močna, ne? Ja. In s tem ni nič narobe. Veš, veliko ljudi pol, v trenutku, ko začutijo neki, oh, fuck, to je pa ful slabo par mena, ne? Se ustraši od tega. Ne, to tega moram iti stran. To ni del mene. Ne, to nisem jaz. Ne. V bistvu je pa fora, da lih ti tist pogledaš, ker je resnica, ker se ti kaže. In se vprašaš, ok, zakaj mislim, da sem tak? Kjer je stvari, ki jih delam v življenju, mi govorijo, da sem tak, pa kjer je stvari, ki jih delam v življenju, mi govorijo kontra. Veš, ker veliko ljudi ima neko zgodbico ideala vse pa, ne.
natreniran, ne vem, bom zdaj rekel, zdravo se prehranjujem, ne pijem, ne kadim in teda. Ne. Delajo pa čist drugač. In so pričakovanja tukaj v igri, ki so pa pizderija. Ne. To je tipično igranje vloge. Igranje vloge, da boš ti ustrezal ljudem okrog sebe, da boš ustrezal okolici, s tem greš vsakič iz sebe. Tudi kot v partnerskem odnosu, ko se ti prilagajaš svojemu partnerju, ki je, rečemo, močnejši, energetsko, karkoli, in se ti imaš občutek, da nisi dovolj dober in se prilagajaš leta in leta in, rečemo, potem zaključiš to vezo in pristaneš na tem, da rečeš, fak, jaz sploh ne vem, kdo sem. Mm. Zato, ker si leta igral vlogo nekoga drugega, ki nisi sam, zato, da bi se prilagodil temu svojemu partnerju oziroma rečemo tudi službi mogoče, a ne? Kjerkoli že pač si. In igranje vlog nas itak valjda oddaljuje od samega sebe in na koncu ostaneš zgubljen, ker ne veš, kdo si, kaj si. Ja, ja. In tak človek hiter lahko pade v depresijo, ker se zgubi. Ja, tist, ki se zaveda tega. Ne? Ki se zaveda, ja. Tist, ki spi do konca, do smrti praktično. Ja, sem, še vedno se ti deep down inside zelo zavedaš, sem ne kažeš tega naven. A misliš, da? Sigurno se zavedaš. Ti se zavedaš na način, ko veš, da nisi srečen, ker začutiš to žalost oseb, ker si, ker, a veš, ti, ko igraš vlogo nekoga, to je utrujujoče. A ne, zdaj si predstavljati, da želiš ustrezati, rečemo, svojemu šefu. In non-stop igraš vlogo, kako si ti cool, kako si unotretje in hodeš domov zjeban. Potem si v družbi, kateri ti želiš biti, to je neka družba, ki ti je pač, rečemo, se želiš uveljavljati v tej družbi in konstantno igraš vlogo v tej družbi, zato da bi ti ustrezal. In pol vsakič, ko prijaš iz te družbe domov, si utrujen. Mm. A ne? In to je igranje vlog. In to je isto, imaš prijateljico, se ji prilagajaš, si non-stop v neki vlogi in si ja. In to, kot rečejo, ja, ta človek mi jemlje energijo. Jemlješ si jo sam, zato ker si dovoliš igrati vlogo poleg tega človeka, ker ne znaš biti to, kar si. Ker si ne dovoliš biti to, kar si. Ja, jaz sem igral vlogo klovna skozi, zabavljača. Ja, to je kar utrujoče. Enega, ki mora biti cool, ne? Tako srednja šola, pa že prej tudi, pa. Ampak zdaj, ko pomislim nazaj, ne vem, zakaj tako. Iz kjerega vidika se mi je zdelo to pomembno, a veš, kaj v meni mi je govoril, da je to the way to go? Kva misliš? Nekaj mi je mogel reči, tako se obnaši, tako se moraš obnašati, da boš sprejeta. Zato, ker mogoče si enkrat dobil dober odziv, pa si videl, da si na tak način sprejet. Hmm. In potem ta občutek sprejetosti te je gnal naprej na ta način. In to je bil vzorc, ko si ga bil navajen in ti je bil pač dan takrat in tudi, ko ti ni bilo prijetno, si igral to vlogo, ker si na ta način bil sprejet. Veš, da mi je babi rekla, da sem enkrat, ko sem bil star 4 leta, 5, da smo bili v Novem gradu na morju in je bil nek kompleks, ki so imeli te službe nekaj imajo, ki so imeli časno sindikalno. Ja, ja, ja. Ne? No in da sem bil tudi jaz tam in da so en večer imeli nek piknik pa to in da sem jaz začel vice govor, ne? In da so se mi vsi smejali, ne vem kva vse. Ne? Dobil si pozornost. Pozornost, ne? Pozornost. In to je pozornost, ki jo ti želiš. Ja, ja, ja. Še danes. Ja, mislim, valjda. Na drugačen način. Ja, na drugačen način, ampak ja, je nekaj, s čimer se hraniš, a ne? Ja, paše mi. Ja, paše ti, no toč, ja. Na nek način, da kako bi temu rekel, da si občudovan oziroma, da te ljudje cenijo, da ne vem, nekaj v tem smislu. Da dobiš potrdilo, da si dovolj. Mogoče, ja. Mogoče. Ja. Ampak jaz sem ga dubil tudi v situacijah, a veš, kjer, ker sem jih zdaj pustil za sabo, ne, to potrdilo, da sem dovolj. Ampak nek del se te še vedno drži. Misliš? Ja, mislim se itak. Ja, se mi zdi, da se skos malo zdravaš, ne. Lahko pa, če boš pa čist spustil, mislim, še vedno lahko čist spustiš, v bistvu, spoznaš bolj sebe v trenutku. Definitivno. Že v tem procesu enega leta, ki smo tudi za Žbetom se pogovarjala malo za nazaj, pač je bil ful velik proces tega spuščanja. Ne? In je povezan sam s pogumom. Ne? Tako da si si upo priznati, tako ka, ne? Tudi ka mi zdaj to rečeš. Verjamem. Ker če ne bi bilo tako, kaj je, da ne bi pač se to po delčkih dogajal, bi bil ta preskok prehiter, prevelik, where's the fun in that, a ne? Se mi zdi, da tudi ne more biti tako velik, tako hiter preskok,
ker ga nimaš s čem dobiti to hiter preskok. Ti rabaš... Razen psihedeliki, a ne? Tudi psihedeliki. Le, meni so dal v tistem trenutku ful, ampak življenje te bo cel čas preizkušalo z raznimi izzivi, kot je, a sem dovolj dobra, a sem v redu, a sem to in fejlaš. Ampak vprašanje je, kako boš, ko ti fejlaš, a to ozavestaš, a to dojamaš, a boš kaj naredil v vezi s tem. Ja, ja, ja. Ne dajo ti psihedeliki popolne rešitve. Ja, res je, res. Ni šans. Pokažejo ti, ne? Ja, pokažejo ti pot, pa je pa na tep, kako boš ti delal. Mm-hmm. A veš, ljudje pa mislijo, jaz bom šel na psihedelike, pa bom rešil svoje probleme. Fuck no. Dajo ti pot, dajo ti nek pogled, dajo ti un občutek, ki si ga ti lahko želiš kasneje, ampak na tebi pa je, kako boš ti to delal. In ja, jaz vem, da za mano je 3 leta jebenega dela s tem, ampak je to v bistvu najboljša serija, kadar sem jo kadarkoli gledala, serija o seb, ker prvič spoznavam sebe do potankosti in mi je všeč ta del. In vsakič zvem nekaj novega, z vsako meditacijo, z vsakim uvidom spoznam nekaj novega. In to je tako, it's a game. Ampak, a imaš občutek, da si v tej seriji igralka ali da si režiserka? Igralka. Jaz jo ne, zato ker če bi bila režiserka, bi že vse vedla, kako bo. Ja. Tukaj se pa pustim, tukaj se mi pa live dogaja tako. Ja. Ampak, ker vidim, pustim in grem naprej. Ne navezujem se več, ker sem se včasih ful navezvala na te zgodbe. A ne? Za naprej je dober ta fora režiser pa igralc, ne? Par folku, ki je mogoče nesiguren vase, a ne? Ali pa ki ima mogoče občutek, da ne ve, kaj mora sploh narediti, da karkoli bojo naredili, bo itak shit, da jim rečeš, da če bi bili režiseri svojega filma, ne, ki se zdaj le odvija, live, kako bi pač ta igralc, ki so oni v bistvu reagiral na te situacije, kaj bi se zgodil, ne? Kako bi si želel, da se tvoja zgodba razvija? To je bolj malo povezan z vizualizacijo, pa to, da se malo rewirajo možgani v situacijo, da je lahko boljš, kaj misliš, da bo, ne? Ne, da je konstantno, kva pa če gre to narobe, kva pa če gre un narobe. A si kdaj na ta način razmišljala v prihodnosti? Ne, zato, ker ne razmišljam. Ampak ko si, mogoče? Včasih za nazaj si valjda ustvariš neke filme, kako bi bilo, kako bi mogli biti, kako na tretje, ampak to so pričakovanja, ki vodijo lahko razočaranje in če za tem razočaranje si pa še bolj fucked up. Ja, pravi, da so pričakovanja pogodba, ki jo podpišeš sam s sabo, da boš nezadovoljen, dokler se nekaj ne zgodi. Ja, v bistvu. Ja. Ful ne, to je še ena od stvari, ki sem se jih odvadila, je to pričakovanje. Ja. Pričakovanje od sebe in pričakovanje od ljudi. Taj powerful, ja. Dejansko jih pustiš, da so takšni, kakršni so, od njih ne pričakuješ nič, ker ne možeš biti pa tudi zatem razočaran. In ful bolj razumeš človeka. Razumeš, če ti reče kaj, žale ga naprimer, če fejla pr nečem, kar si ti si zamislil, da bi bilo tako, enostavno spustiš. Ne obsojaš. Ne, bolj pa, kot to, to ne. Pa sploh ne. Ja. Meni je zanč rekla, moja žena mi je rekla, kaj ne vem, nekaj je zajebala, zelo malkrat zajebane. Itak. Si ne upariva. Mislim, niti ne to, bolj iz vidika, res je pač, ne vem, lepo zgojena in vrednote na mestu in pač dejansko, pa jaz včasih kar čakam, pa dej še ti kdaj zajebi, zakvali skosa. Aj, kontrol? Ma niti ne. Zelo je disciplinirana, mislim, iz vidika do sebe itd. Tudi stroga do sebe. Ja, ne vem, na nek tak način. V glavnem, kar sem hotel reči, je rekla, a nis nič jezen name, ne? Nekaj v tem vidiku. Sem bi tako, ne, je rekla, pa ti nikoli nisi jezen name. Ne? Sem rekel, pa zakva bi bil jaz nejezen, ne? Sej se lahko vsakmo to zgodi, ne? Sej jaz nimam pričakovanja, da už ti popolna, zakva bi jih imel. Ne? Nima smisla. Ne? Pač sej kaj, sej ni naš tazga se zgodil, ne vem točno, kaj je bilo, nekaj pozabila ali nekaj. Sem rekel, pač se bomo rešili zdaj, sej ni problema. Ne? Hudo. To je ful lepo. Ja. Rekel, mogoče so tudi ti od mene nekaj naučila. Ne? Ja. Ampak ta je zelo močna. Če ti ljudi pač ne obsojaš zato, ker naredijo neko napako, to bolj ne pomeni to, da tudi pol nimaš občutka, da si konstantno ti pod napadom. A veš ta feeling, da se moraš braniti, da moraš svoj prav zagovarjati ali pa tako, ker skozi nek občutek, da se boš mogel zagovarjati ali pa braniti. Ja, to je v bistvu
Pri meni še vsake tok časa pride ven, ko prepoznam to, da se zagovarjam oziroma da se želim zagovoriti za nekaj, kar nisem naredila. Ampak, to. Ja, ampak pol ugotoviš v bistvu, da karkoli boš rekel, bo imel človek še vedno svoj pogled na situacijo. Mm. Zato je, ker on vidi drugače in ti vidiš drugače in je prav tako, ker nimamo vsi enakega pogleda na stvari in pač si dovolimo biti točno takšni, kot smo v trenutku in gledamo stvari na, iz svojega pač vidika. Ne? Mm. Eni z rožnatimi očali, drugi z rahlo zamegljenimi. Mm. Jaz mislim, da bolj, kad ti nehaš imeti potrebo po tem, da vse komentiraš ali pa da imaš nek svojo besedo pri vsem, kar se zgodi, sploh recimo pri, ne, jaz sem to pri sebi popazil, recimo, če sem kakšen reality show gledal, ne. Za vsazge sem imel nekaj zapovedal. Čisto vsakmu sem najdel nekaj, kar me je motala, ne. No in pol sem v bistvu opazil tudi, da imam občutek, da ljudje okoli mene na meni opazijo nekaj, kar jih mot. Oziroma, skoraj sem imel nek, a veš, občutek, da, da me nekdo obsoja. Ta pa ni dost to, ta pa ni dost un. Ali pa... Ker imaš prepričanje o sebi takšno, kakršno imaš in zato je, ker vidiš napake v drugih, je to napaka v tebi. Tako, ampak ker sem začel ozaveščati to zadevo, pa nehati obsojati, pa imeti potrebo po tem komentiranju situacije ali pa pod nadzorom, ne, nad okolico, se mi je tudi un drug del zginil. Ne. Nisem imel občutka, tako z vsakim sem lahko bil, v vsaki sobi sem lahko bil, no kar sem, pa nisem imel občutka, da bi bilo karkoli narobe. Ful ene energije prehraniš s tem. Usvobodite, ja. Uh-huh. Ja. Tako dejansko je res, pač vse sam nek, kako bi rekel, vse se ti dogaja kot nek kompliment tvojemu obstoju. A ne. Tako, karkoli se ti zgodi, je v bistvu... Oh, hudo, to pa nisem pričakoval. Ne, ful si tako bolj excited za življenje. Ja. Medtem, ker če gledaš iz tega vidika, to bi mogel biti tako, to bi mogel biti tako, kar ful ljudi je, tudi okoli mene, cela po mamini strani familija, ne, je bilo vse konstantno vloge, ne, ti pridna punčka, tudi moji mami skozi pridna punčka, to doma dela, veš, če boš pridna, te bojo imeli vsi radi itd. Ne. Mm. In sva se tudi o tem z mami pogovarjali in rekla, da ja, da Se ja, veš, naši starši žal niso imeli na voljo to vse, kar imamo mi, vseh teh informacij in oni so naredili za nas, kar so pač znali v tistem trenutku maksimalno in smo jim, moramo jim biti hvaležni za to, kar so nam dala. Ne? Mm-hmm. Mi imamo pa zdaj veliko več pogojev, da smo lahko boljši starši. Dejansko smo ratali bolj zavestni, znamo prepoznavati stvari, znamo pustiti za sabo, spuščamo ego in je lepo, da tudi otroko pustimo, da se izraža, da je kakršen je, da mu ne usiljujemo nekih svojih prepričanj, svojih pogledov, ker s tem valjda otroka že v štartu postaviš v neko okvir in s tem gre v šolo. Ne? Ja. In potem še v šoli, prva stvar, ki ti prideš v razred, ti reče, da se pa vsed pa bodi tih. In to je že ta druga stvar, da se ti naučiš poslušati druge, a ne? In greš po nekmu sistemu, ki je v šoli, dejansko ne smeš niti sodelovati s svojim sošolcom, torej klele teamwork ne pride v poštev, moraš delati zase, moraš biti tak pa tak in potem greš v svet tak in potem greš v službo in ne znaš sodelovati in si sam sabo in si v nekih vzorcih in greš v partnerske odnose in si spet v nekih vzorcih, se bojiš biti to, kar si zate, ker to, kar si ti v osnovi ni bilo dober, ni bilo ok, ker je bilo zatirano v štartu. Mm. Dejansko v štartu, ko si prišel v šolo. In ja, šolski sistem dela delavce, dela sužnje, zelo žalostno. Ja. Dejansko čez cel proces svojega lajfa, bolj kaj ne, se vračaš k sepa, ne? Vsaj v tem svetu, ki ga mi poznamo zdaj. Ja. Moramo pa vedeti, da imamo mi privilegije živeti v svetu, kjer ni vojne oziroma je, ampak ne na naših tleh. Imamo dovolj vsega, preveč hrane, preveč unga, preveč tredga. To je vojna, ker imamo preveč tredga, vsega, ne? Ker imamo en druzga na način, ki se ne znamo spoštovati, ker se mečemo... polena pod noge, en drugmo in to je vojna taka, da ni lepo naven videna, ampak ja, človek je vsak na posebi občuti, sploh na social media, ko imaš toliko enih idealov in misliš, da moraš živeti na način, ki ga vidiš pri nekomu, ki ima več sledilcev, ki živi perfect life, navidezno perfect, ker vemo, da perfekcija je iluzija, ker imajo neke perfect odnose, partnerske, happy družina, imajo to, imajo uno in ti sebe vidiš doma, si živiš v neki bedi, imaš partnerja, ki te, rečemo, ne more pelati na neko večer,
večerjo, ona dva sta pa nonstop na nekih večerjah in ti se zavedaš mogoče, da pa ona dva živita navidezno življenje za te, ker živijo na račun social media. Ja. Tako da to je pranje možganov ljudem. Ma, pa tudi, a veš, ljudje smo taki, a ne. Lačen človek ima en problem, a ne. Sit človek jih ima 100. Ja. A veš, zelo hiter, nikoli ni dost, nikoli ni good enough, un ima več. Ne. To, jaz mislim, da je to ena definicija, ne bom rekel ideala, ampak življenje, ki ga želimo živeti, ki jo moramo malo redefinirati in to lahko narediš, tako da se o tem govori, ne? Da se te tematike odpirajo, ki se recimo v šoli ne odpirajo, da se odpirajo te tematike, ki se v reality šovih ne odpirajo, ki se ne odpirajo na poročilih, na radiju, v teh butastih videospotih, ki jih vidiš, ne? Ki so vsi povezani samo s tem, rabaš več, ne? Da dejansko prihajajo na podcaste gosti, ki mogoče niso milijonari, pa ne vem, kakšnih biznisov postavili. Ne? Ampak, ki bojo pač povedali eno drugo perspektivo življenja, ki jo ljudje tudi rabimo slišati, kakorkoli. Ljudje moramo se zavedati, da vsak posameznik ni edini, ki nosi bolečino v sebi in da, če ti gledaš neko, ki je zate, rečemo naprimer vzornik, ki je zate bog, ima ta oseba lahko še večjo bolečino, kot jo imaš ti. Ne? Tako da si priznamo, da imamo bolečino, da imamo nek problem, je že prvi korak k temu, da bomo boljši. In da se zavedamo, da drugi ljudje na drugi strani niso perfekt, ker perfekcija je res iluzija, ki si jo ljudje ustvarjamo, takrat začnemo lahko živeti tudi bolj svobodno, ker smo dejansko res vsi enaki. V osnovi smo vsi enaki, vsi imamo vseb ljubezen, vsi imamo vseb mir, ampak to, kar izražamo na ven, to, kar živimo, so zgodbe, katere smo živeli do zdaj. Ne? In težko bo človek živel nekaj drugega, si zamislil, da bo živel nekaj drugega, če tega res ne čuti, če tega res v trenutku ne živi. In hiter smo utrujeni od življenja, zato ker ga ne živimo v polnosti, ker ga živimo za druge, ker si kupaš stvari za to, kaj bodo drugi rekli, si najdeš partnerja tazga, da bo odgovarjal drugim, se našemaš v neki, ker misliš, da boš ustrezal drugim. Ja. In živimo življenje za druge in v bistvu pustimo, da naše življenje upravlja nekdo drug, torej sedimo na sovoznikovem sedežu našega življenja. Mislim, da je kle udobje ta pizderija, ki je zelo na dosegu roke tudi danes, pa praktično se narabeš lih veliko pretegan, da nekaj dobiš. Razmišljaš, da včasih so mogli ljudje hrano ujeti. Ja, a ne? Vsi bi radi hiter. Vodo najdeti, nabirati sadeže, brance pred divjimi zvermi. Zdaj pa poglej nas tukaj, a ne? Maš volt, pa si naročiš. Tako, a ne. Še toh malo nov treba več, ker ti bo pač predvideval, kdaj si lačen ali nekaj. A veš, kaj mislim. In ja, valjda se tukaj tudi spreminjajo pol procesi v glavi in vse, kar pride zraven. Jaz mislim, da se moramo malo zavedati tega, da je pot do resnice pot, kjer bo tudi bolečina, kjer udobja pač ne bo, a ne. Velik. Ampak ko bo udobje, si ga pa zaslužil in ga boš takrat lahko tudi veliko bolj cenil. Mi udobje hitro začnemo jemati kot samoumevno. In vse, kar imamo danes, kar je za nekoga udobje, pa je za nas nekaj samoumevnega. In če tega ne ceniš in ko to zgubiš, se šele zavedaš, kaj to je. In ne znamo cent. Vse nam je samoumevno. Ja, in lih tukaj je zelo dobro, recimo, kar je men zelo odprl. Glavo glede tega je mrzla voda. Ne? Najma, kaj to prakticiraš ti? Bila sem zdaj, ko smo imeli te delavnice, a ne? Ja. S Trajbom, jaz sem dvakrat pelala svojo ekipo punc. Sem slišal, je ful pohvalo, mislim, Matej, da sem jaz sem njega vprašal, če si že zraven tam zdaj. Ne, jaz sem fikus. Ne, ti si ne. Fikus. Jaz grem pač vsakič to izkušnjo in ja, prvič sem bila jaz v vodi 10 minut, drugič sem bila 8, tako ja. Mi ni, ampak predtem nikoli. Ja, ker je dejansko glava toliko močna, da kva bo men to... Je feeling tega, kakor sem jaz videla pri svojih puncah, da to je bilo njim... So se zavedale, da ko
ti imaš v glavi ustvarjen nek problem. A ne? In ko ti greš v izkušnjo in prebrodaš ta problem, vidiš, kakšno olajšanje in kakšno srečo, veselje ti to, ta izkušnja prinese. In s to mrzlo vodo, ki je predstavljala večini problem, so prišle do spoznanja, da še največja težava, ki jo imajo pred sabo, kot je bila naprimer mrzla voda, jo je možno prebrodati. Dejansko greš lahko v to izkušnjo in prideš ven živ. Mm. In to, da prideš ti ven živ, je tako, wow, če veselje. Lahko to lahko tudi nekaj drugega. Ja, lahko vse. Meni je to dal dejansko. Ok, se pravi, jaz v bistvu betlam tudi zdaj le s svojim umom, a ne? A nam bo to ratalo, a nam bo on ratan. Lej, fuck it, let's see, a ne? Ja. Gremo v to, se pravi, lih to sem zanč tudi objavil na, ne vem, sem dal na story ali kam, čistko mi je prišlo, ker sem se šetil. Pač, pust pričakovanja, a ne? Sam show up, torej prid, pa pust se in sep, in da, to, ja. Da plešeš, da delaš to, kar dejansko si kle, da delaš. Mm. In v mojih očeh trenutno v tem obdobju življenja je to biti dober oče, pa biti dober kreator. Da cel ta potencial kreative, ki ga imam vse, lahko vržem ven na vse možne načine. A ne? In me še bolj vleče ven iz okvirjev. Še bolj me vleče v en svet, ki ga prej sploh nisem upal pogledati, sem pa vedel, da so vrata tam. A veš tako uno, ta vrata stari, ta vrata pa še ne upam odpreta. Ne? Ampak zdaj se mi zdi, ker sem pač tudi na gobah, ker sem videl nekako to vizijo underdoga, tega, kjer mislim, da moram biti, kjer mislim, da me kliče, šele zdaj, ker sem začel to dejansko delati, mi je jasen, kaj sem takrat videl. A ne? Da je to v bistvu... Niti ne to, kaj sem videl, ampak kaj sem čutil. Iz vidika ta občutek, da delam ta pravo stvar, veš, kaj mislim. Mm. Tako, tist, ok, če to delam, sem good, kle čutam flow, kle čutam nek fulfillment. In samo po tej poti moram iti naprej. In nimam občutek, da ima tako, veš, končno točko, ker to dosežem, bom pa srečen. Pač, že proces je tak. Ko greš v... Pomotam, Julec, jaz sem preplata reč, pa se sem idim štiri. Ja, ni panike, bomo zaključili. To bi mi prej mogel povedati. Ja, je že v redu. V glavnem, ja, ta cel proces kreative in vsega tega, ki se zgodi, a ne. Ko tegnete, kaj moraš iti? Ko ti enkrat zaupaš seb, si upaš stvari početi. In jaz, naprimer, to zdaj, kaj sem nekaj, da sva dobila prostora, ne, jaz tega, če pogledam nazaj, en let nazaj se ne bi upala. Ker bi rekla, kvaj s tabo, nisi dovolj dobra za nekaj tazga. Zdaj je bilo pa samo uno, začutila sem to, folk je začel pritiskati name, delati moraš to, delati moraš delavnice, delati moraš meditacije, go for it. In kar uno tako, what the fuck, niti za trenutek nisem podvomila vase, da ne bi bila dovolj dobra za to. Hmm. Ker včasih bi moj un nisem dovolj dobra, me odvrnil od tega. Danes sem bila pa samo uno tako, ja, ok, grem, najdem prostor, ok, takoj, dobila prostor, super, gremo. Hodo. In to je to. Top. Tako da ja, ko zaupaš sebi, ko se čutiš, ko si verjameš, ko imaš to ljubezen do sebe, dejansko nimaš ovir. Nimaš ovir za tis, kar čutiš. Po vesolje skrbi zate, ne? Vesolje je na tvoji strani. Ja, vesolje je vedno na tvoji strani. To je ena izmed mojih afirmacij, ki se jih zdaj zjutri berem. A res? Vesolje je vedno na moji strani. Vesolje je vedno na tvoji strani. Ja. Ampak usodo pa lahko spreminjaš. To je pointa, ne, če mene vprašaš. To je ta igra. Ja. Pač tle se igraš, a ne? Zato ne smeš verjeti šlogarcem, kar ti rečejo. Ja. Ne smeš živeti tega, kar ti rečejo. Ne smeš živeti tega, kar ti nekdo reče, da je to tvoja usoda. Ker ti lahko usodo spreminjaš s tem, ko dviguješ svojo zavest. Ja. In bolj, ko postaješ zavesten, bolj spreminjaš vse, kar ti je bilo kadarkoli zapisano. Ker prehajaš čist na drugo frekvenco, ker prehajaš k sebi. Ker lahko imamo na koncu vsi enako usodo. Mm. Kaj bi bilo tvoje sporočilo svetu, če bi jutro umrla? Izkazujte si ljubezen sebi, če želite kot kadarkoli občutiti. Ker jo ne boste mogli čutiti na sebi, če jo ne boste občutili v sebi. Mm. Strani sebe. Mm. Tako da ja, vse v bistvu se vrti okrog ljubezni. In ko čutiš to, čutiš mir. In če čutiš mir, si srečen. Mm. Ker nemir ti ne bo nikoli prinašal sreče. Bo prinesel rast. Ja. Evolucija. V bistvu rast
če imaš ti že ves ta mir v sebi in če imaš ti ljubezen v sebi, kam lahko še greš? Ja. Kje rast od tega naprej? Ja, odvisen, kako si definiraš svoj namen, to, kar želiš dosežiti. Ko imaš ti mir in ljubezen, tle ne raboš definirati nobenega namena. V tvojem pogledu, ne? Ja. Ja, moraš kaj gledati. Pa je tvoj namen? Moj namen? Da... Se mi zdi, da se pač spreminja na podlagi tega, kaj delam, ampak tako, če bi rekel, kaj čutim, da je moj namen, tako dolgoročno je, da ustvarjam res čim boljši dom, čim boljšo družino in odkrijem v svoj potencial v obliki kreative, pa ga predam kot sporočilo naprej. Tako nekako ga jaz vidim, a ne? Ok, torej namen zasi, namen za druge, za više dobro. Ja. Ampak se pa en del mene strinja s tabo, da je pač razsvetljenstvo oziroma ta non-stop občutek miru in ljubezni, da je to tako ultimately to, kar ne bi, ko to dosežeš, pač si v highest state-u beinga. Žalostno bi bilo, da to dosežeš ali takrat, ko umreš. Ja. Včasih to ljudje poprečno dosežejo to takrat. Ali pa ne, ne? Ali pa ne bi bilo žalostno. A veš, spet je zdaj... Ja, ok. A veš, da živiš ti življenje v tem občutku, je lepo. Ja. Ja, se mi zdi, da še zmeri ti pa to vzame ta playful side of living, pa neko izkušnjo, ki jo pač moraš kot duša dobiti na tem svetu. Če tvoja izkušnja, da najdeš mir, super. Če tvoja izkušnja, da... Slej, ko prej najdeš mir, samo vprašanje, o katerem življenju. Verjameš v to, da greš v naslednje življenje in to, da izboljšaš... Recimo. Ja? Recimo. Ja. Verjamem, da se vračaš v enost, pa iz enosti po izkušnjo, ampak to še odkrivam, to poglavje, tako da... Ja. Si že šel kdaj v to dušo, kjer je tvoja bila, kjer je bila? Si že bil kdaj v meditaciji to izkušnjo? Ja, malo sem že začutil teh zadev. Ne še čisto, da bi lahko pinpointil, ampak se mi čez dali bolj odpira tudi nekak ta spektr. Sploh zdaj, ki sem bil tudi preni teli, v bistvu astrologinji, pa mi je malo te stvari odprla, pa mi je malo povedala, iz kje izvirajo kakšne zadeve, ki se mi zdaj dogajajo, tako da ja. Lepo. Ja. Sva. Alenka, hvala ti še enkrat. No, hvala tebi. Da si se oglasla. Lepo je bilo poklepetati. Sploh pol, ker sva zakurblala. Še moj dizela, ne? Ker vroče rata, no? Ja, le jaz sem uživil. Se mi zdi, da tudi pač so to tematike, ki jih je drugač kot to, da samo pač govoriš resnico, svojo resnico in da jo drug človek na drugi strani sprejema in pač proba po svoje opredeliti. Je to najboljši način, da take zgodbe pridejo tudi drugih, tako da jaz upam, da bo vsem, ki ste Alenko prvič poslušali tudi v take obliki podcast gostje, to všeč, mislim pa, da ja. Hvala ti. Hvala te. Ja. In vsem, ki te poslušajo in si dovolijo slišati. Dobro.